Dobro dan, Žilin. Vse sem praktično, vse osebno pozdrav. Vesel sem, da ste danes tukaj. Tema je zelo zanimiva, no, saj se nas meni. To je ena tistih stvari, ki jih največ počnemo v službi. Se pravi, razvijamo nove stvari, razvijamo dobre stvari, ki si jih da pogled, pokazati, pa razvijamo stvari, ki se tukaj nekega okolja. Kaj vidimo v turizmu, Bledu, vidimo, ker smo pisali strategijo, da si želimo dvigniti kakovost ponudbe na Bledu, smo ugotovili, da je to eden izmed najbolj primernih načinov, kjer dejansko lahko k temu pripomoremo. In kako bo to izgledalo, bomo danes poskušali razložiti. Z nami je glavna predavateljica danes Tanja Plešnik-Štuhec. Ona ima turizem v Tamalem prstu in ima tudi izkušnje. Ona je sodelovala in provodila 8 podobnih projektov pri Sloveniji, kjer so te, po temu rečemo, kolektivno blagovno znamko razvijale. In je med drugim zdaj tudi v Butinju, kjer je en tak dober primer, kako se to naredi. Tako da se znanja z vsemi pastmi pa z vsemi priložnostmi, ki jih tak produkt ponuja. Za danes smo si rezervirali 2 ure časa. Uvodoma bi jaz najprej predstavil, kako smo začeli, kaj smo si predstavljali. Potem bomo pogledali primere iz Slovenije, kako so te stvari druge naredili, čisto praktične primere. Potem bomo imeli še en poseben primer, bomo prikazali Bohinjsko, to nam bo Jana Lidman Korer pokazala. Potem bomo pa predstavili sistem, kako bomo mi to nadalje gradili na Bledu. In bomo potem tudi ljudi povabljali v stran svojo. Namen pa je, da bi tukaj da bi zagotavljali pa več višjo kvaliteto in pa tudi delo ljudem na teh področju, se pravi, da bi tukaj živeli, da se ne potrebali, magari v Ljubljano vozita. Sem pa zelo vesel, da bomo dal nas tukaj še gospoda Galičiča, s katerim smo v praksi poskušali te stvari postaviti tudi z drugimi in tukaj je dovolj on povabil, da probamo Blejko, to je vodo, ki jo vrščamo pod to znamko Bled Local Selection, in bo on potem na koncu nam predstavil, kako je prišel do te ideje, kako on to vidi in kakšne so njegove cilje. To je današnji program, ki sem povedal. Samo Bled Local Selection smo začeli razvijati pred 2 letoma. Začeli smo razvijati z blejskim sirom. To so bili koraki, ki smo jih na nek način zavestno, oziroma ki so že moji predhodniki zavestno uvajali, gre pa za to, da se na nek način tako kot startup, da se najprej preskusi, če ena stvar funkcionira na trgu, če se prime, če ljudje to sprejemajo, če to dajame kot nekaj dobrega in to se je pokazalo. Zato smo s to kvečim elanom potem začeli tudi z drugimi produkti, od katerih so nekaj ti predstavljeni na tem izbi. V strategiji, ki smo jo predstavili na začetku lanskega leta, je glavna stvar dvigati kvaliteto. To se sliši tako čisto dobro, normalno, zaželjeno. Kako pa to narediti v praksi, kako to pri vsakem posamezniku narediti, tam se pa soočimo, da je to lahko tudi izziv. In to smo ugotovili, da če spodbujamo, da najboljše predstavimo iz tega okolja, dvigujemo tudi kvaliteto tega okolja. To je eno izmed tistih glavnih izvodov, ki se ga bomo vzdrževali. Zdaj, Bled je že tako enkratno, po naravi, po kulturi, po zgodovini. Kar pa mi lahko kot ljudje zraven vidimo, da pa temu prilagodimo še dogodke, turizem Bled organizira dogodke, potem, da spodbujemo avtentično kulinariko, da spodbujemo te avtentične preživetja in da spodbujemo lokalno komunizmo. Ta glavna stvar, ki nam je vodilo, pri vseh teh izdelkih, ki jih imamo, ki jih bomo imeli, ki jih bomo razvijali, je visoka kvaliteta. To je tisto ta glavna stvar. S tem bomo dvigovali kvaliteto celotnega okolja. Drugi faktor, ki so pomembni, da to izhaja iz lokalnega okolja, da je to avtentičnost in da je Bledu prijazno. Ta zadnja linija, kako piše širina uporabe, smo si pa rezervirali, da povabimo tudi tiste izdelke, storitve, proizvajalce iz širšega okolja, ki jih mi dojemamo kot dobro kvalitetno bi na Bledu radi predstavljati. Ker Bled ni vse, smo širša destinacija in zato bomo tudi kakšnega druga razvijali. Trenutno smo v fazi razvoja, nekaj stvari smo naredili. Predstavljamo vam, kako naj bi izgledala tudi celostna grafična podoba. Vodila nam je ta zelena barva, ima v paradizi nek naš način pisave,
In temu in to poskušamo potem spraviti v praksi. To smo do sedaj delali. Soočali smo se zimi, kako uvesti neko novo ime, ki ni recimo blejska voda, ampak je tukaj bleka. Ne. To je bilo zanimivo, kako to spraviti na to grafično podobo, ampak smo se nekaj novega naučili. Namen današnjega srečanja pa, da to vse postavimo sistem, ki bo sicer kompleksen, ampak je preizkušen in deluje v praksi. Na 8 drugih lokacijah v Sloveniji to deluje. Ne. In zato bomo izkoristili vse tiste prednosti, ki so jih drugi svojimi izkušnjami že delili. Na ključno je pa to, Bled izbira najboljše, ker je Bled najboljše. Ne. To nam bo to, to merilo. Kaj bomo tukaj notor vrščali? Bodo izdelki, storitve, dogodki, prireditve, gastronomija. Ne. Namen pa je tist, kar vidimo, da za same proizvajalce in tiste ponudnike tega pa je, da jim ponudimo dodatni kanal. Se pravi, da imajo dodatno možnost prodaje in hkrati tist dodatni znak neke ekstra kvalitete, ki ne jo trg in pa kupci prepoznajo. To so bila tiste stvari, s katerimi smo se do sedaj pri razvoju srečevali, to se pravi, da potrebujemo priročnik, da če nekdo pride z idejo pa reče, da imam ta izdelek, kako ga lahko plasiramo, da damo navodila. Ne. Potem rabimo tudi kriterije. Potem moramo povedati, kako bomo mi kot lastniki ali pa promotori te blagovne znake, kako bomo mi sodelovali tukaj. To se pravi z instrukcijami, mogoče s finančno podporo, mogoče z podporo pri oblikovanju. To so vse tiste stvari, ki jih mi želimo tukaj ponuditi, ali vam pa pri tem koristijo. In zmeraj pa vlada neka hierarhija, to oblikovalci grejo, vodilne te naša vodilni slogan je Imago Paradizi, podoba raja, Bled Local Selection je pa pol znamka tega. In znotraj Local Selection bomo imeti pa različno stvari za okuse Bleda, za prireditve, za izdelanje. Evo, nekaj smo že oblikovali, želimo pa se, da bi bilo tega čim več. Zelo pa vabim gospod Tanja Lešnik Štuhec, da predstavi primere in pa potem nadaljuje tudi sistem. Hvala lepa za povabilo. Nekako zadeva, ki jo bomo predstavljali, je kot je dorečeno, nekako zelo močno upeta v 6 okolij, v 7 in 8 okolju pa v tem trenutku zaključujemo s procesom vzpostavljanja znamk. Tako da lahko rečemo, da smo Bled je zagotovo nekaj posebnega, vendar lahko v tem prostoru kolektivnih blagovnih znamk in gradimo. In na raziskavi, ki je bila zdaj narejena strani inštituta, je tudi bilo pokazano, da teh 6 znamk, ki stoji najbolje deluje, to so edine žive v Sloveniji iz registra znamk, ki obstajajo. Tako da dajem eno bistveno vodno popotnico, sistem torej je vzpostavljen, imamo zadaj mrežo ljudi, ki delajo za tem in tudi zelo natančen sistem dokumentacije, kjer so zadeve potem tudi sistematično spremljene, vodene in se z zaključkom prvega dela projekta ne zaključujejo. To mi lahko tudi potrdi kolega Jože Zalar, ki je seveda tudi član naše komisije, naprimer na področju gastronomije, prav v Bohinju, tako da mislim, da je sistem zaupanja vreden. Kako na področju nacionalnega nivoja razmišljamo o gastronomiji? Mislim si, da vsi veste teh 24 gastronomskih reži Slovenije, glede na veliko Slovenije smo izjemno barviti, imamo izjemno raznolikost v kulturi prehranjevanja, kar je pokazala nekako tudi ta prva strategija, ki je nastala 2006 in avtor je bil tako profesor dr. Janez Bogataj. Strategija, ki je pa nastala v letu 2018, pa nekako pelje k ponudbi slovenske gastronomije na način gradnje edinstvenih 5-zvezdičnih doživetij. Jaz slučajno, ali bi se tam se skupaj 10 strani, običajno tega izraza ne uporabljam 5-zvezdična doživetja, ker menim, da je to zelo subjektivno in odvisno od tega, kaj poznaš, kaj se doživejo, na kak način spremljaš doživetja. Raje govorimo o botičnih, inovativnih, poglobljenih doživetjih, ampak tisti, ki Slovenijo uspešno razlikujejo od drugih destinacij. Mi smo dejansko prepoznani kot destinacija, ki ponuja doživetja drugačne kot druge države, predvsem kot ki ponuja nemnožična doživetja, čeprav smo v destinaciji, ki je najbolj množna.
utopična, si vsi želimo, da ne bi bilo tako. Zato je tudi spoznavanje teh kolektivnih blagovnih znamk v širšem območju Slovenije, kot boste videli tisto, da bi želeli, da gosti iz Bohinja, iz Bleda, iz Kranjske Gore, iz drugih turističnih centrov, odkrijejo tudi tiste dele Slovenije, ki dejansko morda še niso. Ti ponudniki tam se pa želijo, da bi seveda tudi te turiste dobili in so se pripravljeni zanje tudi potruditi. Zdaj, razvijemo ponudbo za zahtevnega turista, ki bo za svoje gastronomsko doživetje pripravljen plačati več. In tisti več je pa seveda povezan z butičnostjo, z, bom rekla, neko res edinstvenostjo zgodbe, ki lahko doživimo. Slovenija si je prej zapisala nekako slovenska turistična organizacija, pustimo zdaj samo strategijo na področju Slovenije kot vsake cele turistične destinacije, zdaj govorimo o gastronomski strategiji, zapisala, da poznajo tudi prepoznane destinacije za skoraj kakovostno, inovativno, razpoznavno gastronomijo, predvsem pa avtentično kulinarično ponudbo hrane in vina, številnih butičnih kakovostnih ponudnikov. To je tisto, kar je najbolj pomembno, ne? Se pravi, da vemo, komu gremo, da ima nek izdelek zadaj obraz, da ima eno žuljo v roko in da ima neko prepoznavno znamko, z katero potem potuješ domov in jo najdeš v delikatesnih, dobrih butičnih trgovinah, kjer živiš in morda lahko seveda to potem tudi pookušaš še doma v lokalnem okolju. Se pravi, svojo ponudbo prigradili na predelavi živil, ustvarjanju jedi iz teh lokalnih živil, kot temu rečemo, ki so predvsem odrast narave, bogate kulturne dediščine in pa naših zgodb ljudi, ki te zadeve potem tudi ustvarjajo. Tri cilje si je zadala na nivoju države, nekako ta gastronomija. Ustvarjanje više dodane vrednosti, ta je možnost samo tako, ko govorimo o res dobrej lokalni dodani vrednosti, o nečem, kar predstavlja lokalno dobaviteljsko veliko in mi lahko vsakem živilo, če zvajmo na primer jed, o tem tudi povemo zgodbo, ker poznamo pridelovalca, ker poznamo način pridelave, vzreje živali, prireje, vmega zelenjave, kako koli že, da zagotavlja trajnostno zgodbo in pa da predvsem nekako vpliva na to, da nas v mednarodnem prostoru bolje prepoznajo. Ne? To so nekako ti dve glavni cilji. Da se razumemo, jaz nisem sodelovala pri tej gastronomiji, ampak mislim, da je prav, da izhajamo iz tega, kar imamo na nacionalnem nivoju zapisano. Ne? Cilj je tudi privabiti predane gastronomske turiste. Tisti, ki so za to živetja pripravljeni, torej nekako se malo potruditi, biti v destinaciji dve časa kot samo en dan, torej ne narediti samo ene nočitve, ampak postati vsaj tri dni in tudi pri tem seveda nekaj zapraviti. Glavna skriva pa je seveda ta, da akcijski načrt nekako določi, da bi se nam zakonodaj na tem področju nekaj spremenilo in videli boste, bistvo, kaj se ima namen zgoditi, namreč 2020-2021, bo STO in pa MGRT, torej Ministrstvo za gospodarstvo, razvoj in tehnologijo podpira v bistvu samo zgodbe, ki bodo povezali z gastronomijo. Pravi dve leti samo v to smer. In zato sem tudi, da je zelo pravi čas, da zdaj to izkoristimo, kot je zadeva zelo aktualna. Fajn pa je, da vemo, kaj sploh je gastronomski turizem. Ko se pogovarjamo o gastronomskem turizmu, dosti krat verjame pa nekaj zmeda na tem področju. V bistvu gre za potovanja, ki so namenjene predvsem tem, da mi uživamo v kulinariki. Ta kulinarika pa lahko pomeni, da gremo pogledati na vrt, kje je zelenjava bila vzgojena, da potem gledamo, kako se je opredela, da na koncu sodelujemo v pokušnji, v delovnici in to isto živilo potem v eni odlični restauraciji, v nekem degustacijskem meniju, tudi dobimo torej kot jed. In potem morda celo, ko gremo domov, kupimo knjigo v recepciji, ker je to pa tisto, kar je pa ta izdelek različno nekaj posebnega in jim so ga dali na pedestal v neki regiji. Torej, celostna zgodba, povezana zgodba, predvsem pa zgodba, ki te zadane, ne? Kjer so tvoje čustva potem tudi zelo močno vpeta. Pravi, gre za sejme hrane, dogodke, tržnice, predstavitve kuhanja in tako naprej. Seveda to pomeni tudi določen življenjski slog. Vsakdo ne more biti vodnik gastronomske ture. Ne? To je prva stvar, ko delamo vodnike, jaz rečem, da jih delamo. Če ti tega ne čuti, če ti tega ne želi, če to ni tvoj življenjski slog, potem ti nimaš apetita do hrane in je težko voditi ljudi, ki to imajo. Ne? Zato je to zelo fajn, da nam je zelo jasno, kaj pomeni tak življenjski slog, kaj pomeni to eksperimentiranje s hrano, kaj pomeni na zadnje to učenje od drugih kultur, ta zainteresiranost, ta radovednost, kaj drugi počnejo. In če smo tu lahko dobri, imamo pa odlične izdelke, odlične
pridelke, odlične jedi, potem je to nekaj posebnega. Zato sem vam namerno dala gor te menike, ne? Da lahko vidite v tisto do 2017, da imamo to strategijo, 2018, dejansko Evropska gastronomska regija, vodnik pride v Slovenijo, piše Franta, obrščena in tako naprej. Ampak predvsem pomembno je to akcijski načrt, ki je bil 2019 narejen, in pa to, da STO v 2021 res nameni vsa sredstva prav za gastronomijo. To pomeni, da bojo razpisi usmerjeni v to smer. Da bojo organizirani ponudniki, seveda veliko lažje prišli do nekih spodbud, kot pa vsak posameznik. No, na nacionalnem nivoju imamo torej to obljubo Evropske regije gastronomije leto 2021. In če bi tukaj se počutili, da sem bili dovolj dobro povedali ta graf, bi videli, kam spremimo. 9 produktov je tisti, ki jih bo nekako se spodbujalo. To so vrhunske restauracije, so vinske kleti, so gostilne, so kakovostne restauracije, so posebna gastronomska doživetja, so gastronomske prireditve, potem seveda turistične kmetije, so drugi gostinski obrati in planinski domovi. Se pravi, eni imajo seveda večje prihodke kot drugi in eni omogočajo večjo prepoznavnost kot drugi nekemu območju. Ko pogledamo območje Slovenije po vertikali, kot vidite v bistvu, da imamo torej na območju Slovenije tej Slovenija, torej znamko okusiti Slovenijo, da pa na območju regij nastajajo zdaj neke povezane zgodbe. Za območje Julijskih Alp se pogovarjamo o tem, da torej prva znamka kot Bohinjsko, zdaj delamo tukaj z vami, Kranjska Gora grada pridobila svojo zgodbo, z prvim začnemo z Dolino Soče. Brda so na zelo dobri poti za kulinarični prireditvami, torej mi tukaj oblikujemo lahko nabor vse petih znamk. Podobna zadeva je pa na Štajerskem, kjer imamo okusi Rogle, kjer imamo Jeruzalem Slovenija, kjer imamo zdaj delamo na Laškem, delamo na Halozah. Spravi, spet 4-5 znamk. Po drugi strani imate Dobrote Dolenske, kjer je 22 občin povezanih za krasno trgovinico v Trebnjem in v Ljubljani. Veste, da je bila proglašena kot v New York Times od 10 najpomembnejših točk, ki je treba obiskati v Ljubljani. Zdaj, v treh regijah zadeva nastaja, kjer govorimo o nekem regionalnem nivoju in po dni potem seveda posamezne znamke, ki so bolj vezane na neke občinske meje in pa posamezne znamke ponudnikov. Kaj se zdaj dogaja v tem trenutku? V tem trenutku v Sloveniji imamo samo en velik turistični projekt in ta je turizem 4.0, obogatena resničnost. Se pravi, gre za zgodbo, ki jo pelje podjetje Arctur s tremi partnerji, to so tri univerze, med drugim tudi naša in prav na področju kolektivnih blagovnih znamk sama vodim raziskavo, kako delujejo te znamke, kaj nam dejansko pomenijo, kakšna je njihova prepoznavnost in na kak način dejansko lahko te stvari zapeljemo. Osnovna težnja tega projekta je dobiti portal Turista Plus, pravi tistega turista, ki ga bomo za njegova zelena, trajnostno prijazna, družbeno odgovorna vedenja nagradili z zelenim žetonom, kjer bo zbiral točke in jih bo lahko uporabil za tiste, bom rekla, doživetja, ki bodo nekoliko odmaknjena, ki bodo poglobljena in bodo nekaj posebnega. In med drugim se pripravlja tudi portal, kjer bi ponudniki lahko svoje izdelke, pridelke, kar imajo, objavljeno na portalu. Gostinci, prodajna mesta, ki prodajo lokalno ponudbo, videli, kaj je in to poklikali. In nekdo torej kot podjetnik logistično to izpelje, torej predstavi, bom rekla, iz ene v druge roke. Na ta portal pa vezana potem tudi turistična agencija, ki lahko avtomatsko takoj iz teh storitev, iz teh doživeti, ki bodo na portal naložena strani ponudnikov, oblikuje res dobro poglobljene butične programe doživeti za tiste ciljne skupine, ki jih to najbolj zanima. Tako da gre v bistvu za en kar širok spektr, mi smo zdaj izvedli, že smo nekje na polovici raziskave, tako da smo izvedli intervjuje z vsemi upravljavci znamk, naredili smo anketo za ponudniki, tako da smo prepoznali, kje vidijo še neke potencijale, kje vidijo še neke potrebe. In trenutno je v obtoku tudi javna spletna anketa, ki je pa namenjena kupcem, ali prepoznavajo znamke, kako jih prepoznavajo, kaj je tisto, katere kupujejo, ali bi rabili portal, kjer bi bilo mogoče, da lahko tudi na dom dobijo za spletno pošto in tako naprej. Ker te stvari zdaj tečejo in so zanimive. Tire znamke pa že imamo in kako funkcionirajo. Mi do 2012 smo začeli z okusi Rogle, potem z Bohinjskim,
Obe znamki sta bile v predhodnih letih tudi nadgrajeni, spravi vsakih 4-5 let je treba znamko popolnoma prevetriti, dodati kakve zadeve, prijati naprej. Potem je 2014 nastala Dobrote Dolenjske, to sta je bila v tem letu obnovljena, 2016 SC Slovenija, 2018 Idrija in pa 2019 Jeruzalem Slovenija, trenutno pa torej nekaj še dve. Kaj je tisto, kar je najbolj pomembno? Najbolj pomembno je ta pristop. 14 dni nazaj sva z dr. Jano Vilman Proje, ki se nam bo kasneje priključila, sodelovali na v bistvu izjemno zanimivi delavnici na območju Julijskih Alp. Šlo je pa na tematiko prav teritorijalnih, torej kolektivnih blagovnih znamk. In izkazalo se je, da družbi bavarskih, avstrijskih, švicarskih, južno-tirolskih znamk je naš pristop nekaj popolnoma posebnega, zato ker gre popolnoma od spodaj navzgor. Zato, ker se omogoča ponudnikom oblikovanje njihove ponudbe. Celostna grafična podoba svetovanja pri teh zadevah. Delavnice z njimi da res nabijo odlične produkte, ki se jih potem oceni po zelo konkretnem sistemu ocenjevanja in se potem podeljene certifikate tudi spremlja z kontrolami na preskok, na raznih dogodkih in tako naprej. Torej, gre za to, da je sistem bil nekako, bom rekla, nagrajen z enim močnim aplauzom in drugi dan s povabilom k sodelovanju, da prenesemo torej te prakse tudi še kam izven Slovenije. Kaj se torej ocenjuje, kaj se certificira? Po eni strani pridelki in prehranski izdelki, se pravi tisto, kar prihaja tudi v zabojčkih, tudi v košarah na ocenjevanje, krasne solate, zelenjave in tako naprej. Rokodelski izdelki, izdelki unikatnega industrijskega oblikovanja, se pravi nikoli ne smemo pozabiti tistih industrijskih obratov, ki se ukvarjajo z posebno zgodbo, ki imajo dolgo tradicijo. Potem so tukaj edini pijače posvečene na gostinski način in pa kulinarične prireditve, se pravi to, kar dvigne nivo nekega območja po nekih prepoznanih pridelkih, izdelkih in tako naprej. V naslednji fazi potem vodene gastronomske ture, doživetja, kjer povežemo več ponudnikov med sabo ali pa naredimo samo na pri enem ponudniku zgodbo ali pri dveh, treh oziroma naredimo neke stacionarne goste, kot so dnevi odprtih vrat, vikendi odprtih vrat in tako naprej. In pa nastanitveni obrati, ki je predvsem za trajnostno in pa mehko mobilnost in seveda lokalno dobaviteljsko verigo. Mi imamo tudi specializirane kategorije ocenjevanja, naprimer hiša Dobrote Dolenjske. Imamo dve hiši, ki vključujeta vse, kar smo doslej našteli. In če nekdo vključuje popolno zgodbo po vertikali, je resnično dober in menja jedilnik vsak dan, ker je to, kar je na njimi, na bolju, v njihovem vrtu zraslo, tudi na jedilniku tistega dne, potem ne moramo ocenjevati ene jedine. In zato je, naprimer, prav tukaj so res take posebne zgodbe. Hiša Dobrote Dolenjske, naprimer, je ekološka kmetija in pa gostilna Repovž in pa domačija Novak, naprimer, samo dva ponudnika. Nikoli ni težava, če imamo samo enega v programiru. Stvar je v tem, da dobre prakse kažejo dober zgled in da potem zelo hitro se ugotovi, da je fajn tudi zadeve graditi. Zdaj delamo vinsko klet Jeruzalem Slovenija. To je izjemno zanimiv pravilnik, kjer smo ga z vinogradniki oblikovali kar 3 mesece, da smo res vključili vse tisto, kar oni želijo. In tak namen, meni tak pristop je tako, da govorimo od spodaj na vzgoraj. Se pravi, ne postaviti sistema v pisarni nekje, ampak torej dela predelavnica z vedučnih vid, potem do teh zadev. Zdaj, lastniki teh znamk so zelo različni, od društev do občin, tudi upravljavci so različni, tisti, ki upravljajo znamko, občano so povezani s turizmom, torej destinacijske organizacije. Vedno je strokovna skupina, pri nas je to delovna skupina, v katero so povabljeni posamezni predstavniki, vsake od teh verig, ki bomo ocenjevali izdelke. Potem je strokovna komisija, kjer člani prihajajo vedno izven okolja, v katerem se ocenjuje, se pravi, gre za to, da se izognemo čemorkoli, se veste, prijateljskim, sorodstvenim, kakršnim okoljim zadevam. In pa seveda prijavitelji, vsi tisti registrirani ponudniki, ki po vseh zakonodajnih zadevah izpolnjujejo kriterije in seveda imajo urejeno celostno komunikacijo. To se kar nas vprašajo, kaj za razlikuje to ocenjevanje od Dobrot slovenskih kmetij, mogoče kdo dal kaj na Dobrote slovenskih kmetij, kaj oceni. V bistvu se tam ni pomembno, ne vprašajo te, odkot izvira živilo in ne vprašajo te, ali je tvoj izdelek primeren za polico, ali ima celostno komunikacijsko podobo.
Mi pa delamo dejansko od oblike izdelka na koncu do tega, da izdelek je na polici in da je ta izdelek ključen za storitev v doživetje, skratka gre za celo vertikalo od pridelka izdelka in obreda tega do končnega, končnega doživetja. Zdaj, pogoji so prva izjemna kakovost, je to po vseh znamkah, ki je najbolj pomembna kakovost. Druga stvar je, kakšen odstotek gradil, živil, tehnologije, vzorcev prihaja iz tega lokalnega okolja, v katerem smo. To bo debata za delovno skupino, pozdravljena kolega. To bo debata za delovno skupino, ki bomo imeli 20. junija, ki bomo točno določili, koliko procentov v neki jedi, na primer, v nekem rokodelskem izdelku, mora biti lokalnega gradiva, da mi lahko govorimo, da je ta zadeva lahko označena za znamko, o kateri govorimo. Potem seveda zgodba. Vsak izdelek mora imeti zapisano zgodbo. Zato imate v prijavnici posebej označeno zgodbo izdelka. Ker če vi ga znate povedati ali pa napisati na prvo žogo, potem pomeni, da tudi boste razmišljali, če vas bo kupec vprašal, kakšna je zgodba. Torej, gre ves čas za edukacijo, ves čas za spodbujanje, ozaveščanje, dajmo povedati zgodbo, dajmo jo napisati, dajmo jo prevesti v angleščino, dajmo narediti zadevo prepoznavno, ne samo v lokalnem okolju, ampak širše. Potem seveda prodaja je vedno tista, ki je bistvena. Zakaj bi šel do nekaj, če ne bom dobil novega prodajnega kanala, če ne bom dobil novega promocijskega kanala. Spravi, trženje in prodaja je to s tem močno povezana. Zadnja stvar pa je seveda v tem, da poskušamo iz vseh izdelkov in izdelkov narediti doživetja, kar sem to že rekla. Dokumentacija je predstavljena, kako so še videli kasneje, ugodnosti, vedno javno objavljen portal, kar pomeni, da če nimaš svoje spletne strani, si takoj viden. Če imaš svojo spletno stran, boš s klikom prišel na svojo spletno stran, vse je poslikano, se pravi, vidi se slika običajnega ponudnika, vsakega izdelka in potem do vaše spletne strani. To ste bolj videli primere. Potem seveda usposabljanje ponudnikov, oblikovanje izdelkov, svetovanje pri oblikovanju, pri celostni podobi, skupna nabava neke embalaže. Jaz sem zdaj govorim, kar je v tih šestih znamkah, kaj smo tako prepoznali v neki ugodnosti. Promocijske akcije, na primer dan odprti vrat, vikend je odprti vrat. Konkretno je Jeruzalem Slovenija, smo naredili en vikend pred veliko nočjo začetni, uvodni vikend odprti vrat. 53 ponudnikov smo dobili na prvem ocenjevanju. To je bilo maksimalno, kar se nam je sploh zgodilo. So bila nekaj tako pridna, da so res bile pri vsakem ponudniku na domu. Ta osebni kontakt s koordinatorjem je tukaj najbolj pomemben. Potem kontrolni pregledi in tako naprej. Šest je odklečih, štiri znamke nastajajo, različno je število akterjev in tudi seveda različen je proračun. Zdaj, na primer, konkretno v destinaciji, kjer delamo, je 80 tisoč evrov predvideno za naslednje leto za proračun za gradnjo znamke, ocenjevanje, prodajne poti, je vse tisto, kar je potrebno. Če nimamo primernih sredstev, potem pa še zadeve ne moreš peljati. Dejstvo je, da za ponudnika je veliko bolj pomembna kolektivna znamka, kot pa destinacijska znamka. Prej ste videli, ko je predstavil direktor, da je destinacijska in pod njo je kolektivna. To znamko se identificiramo vsi, ker jo ne nazadnje kreditimo na svoj izdelek. Ker dejansko ga damo, jo damo tja in nam pride do srca. In zato je to toliko pomembna zadeva. Prodaja je pa zelo različna. Trgovine pri ponudnikih, tržnica, stojnice razne ob prireditvah, ne nazadnje spletna prodaja, mobilna prodaja in pa seveda, kar je pomembno, so pa te promocijske stojnice. Ko nekam gremo, da vemo, da imamo poslovne, kaj mora biti na naši promocijski stojnici, kaj je obvezno pri rokodelskih izdelkov, kaj je pri prehranskih izdelkov, kaj je treba ponuditi kot je, ko se ti nekaj predstavljaš in tako naprej. Se pravi, ta lokalni nivo, vidite, ne vem, tukaj je 41 ponudnikov, 70 ponudnikov, 73, 74 in tako naprej. Večina ima več prehranskih izdelkov kot rokodelskih. Izjemi sta srce Slovenije in pa Italija, kjer veste, da ni dovolj pogojev, dosti krat samo za prehranske izdelke. Običajno ne plačajo ponudniki pridobitve. Običajno, ker je to iz projektov. In nekje po dveh, treh letih, kar bo kasneje verjetno Jana predstavlja, pa ponudniki pridejo vse četrtice do tega, da je bilo pa fajn, da se ocenijo in takrat pokažejo interes in takrat se pa seveda tudi cenik, ki je pripravljen že v začetku, začne običajno potem tudi uporabljati. Zdaj, če pogledate v bistvu, kakšni so ti izdelki, ki so ocenjeni, to je pobrano konkretno iz spletnih strani. Se pravi, vsak ima svojo številko, ponudnik, izdelek,
Vsi imajo, kot vidite, etiketo, na kateri je občasno tudi zgodba zapisana. Večina od njih ima embalažo, spravi embalažo narejeno prav za nje. Torej, vsi so v tem trenutku zanimljeni na police blejske trgovine z lokalno zgodbo. Ne gre za vsako, ampak ne. Tukaj imate izjemen primer Bohinjskega, kjer je v teh petih, bom rekla, zgodbah, petih razredih ocenjevalnih produktov res vse najti, tudi s klikom do vsakega ponudnika. Tukaj imate na primer spletno stran Dobro Dolenjske, spletno prodajo, ki je izjemno uveljavljena. Imate na primer pri Srcu Slovenije vsak izdelek predstavljen, kasneje pa ko pride, ko kliknete, dobite dejansko vse podatke, vso zgodbo tega. Torej, vi kot ponudnik postanete vidni na več portalih, kot ste bili prej. To je ena zadnja zgodba iz Idrije, kjer je nastal katalog, kjer je vsak ponudnik, kot vidite, z obrazom, z podobo, z njegovo zgodbo in to vsi izdelek tudi predstavljen. In ena zadnji ti je Jeruzalem Slovenija kot zadnja znamka, tako je nastal torej vikend Odprti vrat z brošuro, kjer je popolnoma vse zapisano vsakem ponudniku z zemljevidom, kjer so vsi označeni, od zadaj z vsemi kontakti, skratka gre za veliko promocijsko aktivnost. Kaj so zdaj prednosti, kaj so te priložnosti, ki jih lahko dobimo iz tega? Prva stvar je povezovanje, povezovanje ponudnikov med seboj. Mi si zelo želimo, da bi ponudniki dejansko bili en drugemu dobavitelji. Po drugi strani pa, da dobimo tudi sestavljene izdelke. Pravi, da imamo sestavljene izdelke, kar pomeni torej rokodelec, nek živilec, skupaj še nekdo, ki počne nekaj doživljajskega in dejansko z tega ponastane storitev. Javno objavljen register ste videli, koordinator ocenjevanja je tisti, ki je vrš čas v stiku za ponudniki, potem je ekipa oblikovalcev običajno, ki se deluje, je koordinator za trženje, ki skrbi za gradnjo znamke. Kulinarična izkustvena vodena doživetja so tiste, ki se oblikujejo, se pravi, da morajo biti povezane tudi agencije, ki to zadevo lahko držijo. In pa seveda po vertikali, če vidite, kako se potem naša znamka povezuje v regijo, kako potem ta nacionalni nivo do vrha. Same slabosti, ki smo jih zaznali pri znamki, so predvsem te, da smo običajno majhni, da nimamo velike količine izdelkov, da se zelo redko povezujemo, in da zelo malo zavedamo tega, kako pomembna je poleg same funkcionalnosti izdelka ali pa okusa izdelka, tudi ta celostna komunikacijska grafična podoba. To je dosti krat, da stvari tako manjko. Zato nam zakonodaja o tem že veliko govorimo in pa seveda malo se lobira na nivoju države, če nismo povezani. Zdaj, kako pa iz lokalnega na regionalni nivo, torej Julijske Alpe kot take, seveda vsaka znamka bi nekako naj ohranila svojo identiteto. Pravi, kolektivna blagovna znamka Bleda, Bohinja, Doline Soče je nekoliko specifična. Torej, na tem višjem, na tem regionalnem nivoju, pa potem se gradijo doživetja. Se dela tista nadgradnja v čustveni noti. Torej, enoten sistem, poenoteni standardi, ampak seveda specifike. Kaj bi se torej želeli v Julijskih Alpah, če lahko tako rečem, kaj se želimo na tem področju, kaj so naši cilji. Vsaj pet takih kolektivnih blagovnih znamk, da lahko pridemo do neke regionalne podobe. Vsaj še zavita usklajenega in celovitega svetovanja, kako mi mislite, da bomo vsi imeli res kakovostno ponudbo, da bo ta ponudba tudi sicer oblikovana tako, da bo za na vsako polnico, kamor si jo želimo. Vsaj sistem usposabljanja ponudnikov, se pravi, da bomo imeli delavnice za ponudnike, posamezne velike, potem sistem mreženja, na kak način torej srečanja, da se povežemo, da sodelujemo, da se vi poznate med seboj, to je pomembno, in potem seveda interni marketing. Jaz mislim, da veliko bolj pomemben kot eksterni marketing je v večini naših destinacij interni marketing, ker se mi med sabo vedno zelo slabo poznamo. In ena od osnovnih delavnic, ki gradimo, je odvratno vrat ponudnikov. Ker se vsi sedemo v avtobus, pa gremo od enega do drugega ponudnika in mnogi, ne verjemite, se bijo prvič na kavi pri nekom. In sploh ne vejo, kaj ponuja. In potem ugotovijo, konec dneva, če ne gremo vse z osmimi povezavami, potem je dan bil izgubljen. Se pravi, vsaj osem povezav med njimi mora nastati, če mi hočemo reči, da smo pa res danes na tem svetu. No, potem se bodo spostavili sistema gastronomskih doživetij, boste videli kasneje, kaj mislim skupne logistike prodajnih mest, se pravi imeti kolektivno blagovno znamko ponudbo na Bledu še iz Bohinja, še iz Doline Soče, ki se vse malo premalo, ne?
razumete, količinsko premalo, da bi nekomu bila zadeva tako zanimiva. Mi moramo prav zaradi tega biti enakovredno kakovost, da bomo lahko v eno trgovini so dali vse in eno, da ste bili konkurent. Vsak se mora izkazati svojo kakovost. Potem pa seveda logistika in dodajna mesta izven Julijskih Alp. Se pravi, iti v Ljubljano, iti v Postojno, iti ne vem, še kam. Zdaj, mi smo zadnjič nekako na srečanju s predstavniki Julijskih Alp prišli do te vizije, da bodo Julijske Alpe 2025 prepoznane kot destinacija za unikatna butična gastronomska doživetja. Torej, če hočemo priti do tega, potem mora vsak ponudnik pri sebi pač narediti, torej se pogleda v gledalo, pa reči, to si jaz želim, ne? Tu želim sodelovati, to je smer, v katero želim. In potem smo rekli dejansko, da imamo torej te skupne zadeve. Na koncu pa želimo torej tri doživetja na skupnem nivoju. To so kulinarično doživetje, se pravi, da pridemo k vam na ogled, kako vi nekaj pridelujete, predelujete, to okusimo, smo na delavnici, na primer, ne? In to bi bila prva ta nota. Druga stvar je seveda, da dobimo res nabor šefov v tem območju, kjer lahko naredimo 3, 4, 5 dnevno gastronomsko turo z degustacijskimi meni, vsak dan se pri enem šefu, še z delavnico, z mogoče degustacijo koga drugega, sirov, medu, vse kar imamo. In pa seveda zadnja stvar je to, da dobimo nastanitve s pridihom v Julijskih Alpah. Se pravi, da dobimo tisti ambient Alp v hiši za trajnostno gradnjo z lokalnimi materiali, s tem, da nam ne visi na steni slika Manhattana, ampak da je jasno, kaj mora tukaj viseti. Da to ni pohištvo iz da se smijeti, da je to zelo jasna stvar, v kateri se pogovarjamo tri hiše stranosti. Skratka, da imamo lokalno dobaviteljsko verigo, da imamo zunaj priključek za e-vozila, da ponujamo v svojem kotičku jasno ponudbo cele destinacije, da imamo lokalno trgovinico, kjer prodajamo izdelke s kolektivno blagovno znamko. Pravi, da gradimo to zadevo, to seveda ne bo prvi dan, ne? Ampak mi smo, Bled in Bog in oboji, smo v Alpskih perlah. In Alpske perle so razvile prav ta nastanitveni del, ki je fenomenal za mobilnostjo. In mi smo to prenesli, na primer, za Bohin in zdaj lahko to prenesemo tudi sam na celo območje. Torej, kaj so razvojni cilji na območju Julijskih Alp? Predvsem torej razviti sistem oskrbne mreže, se pravi, da dobimo res dobaviteljske verige za ponudnike. Po drugi strani, odlično povezane specializirane verige ponudnikov, da so posamezne verige res na tako kakovostnem nivoju, da nimamo nobene zagate in da se čez 5 let več ne bomo ukvarjali s tem, ali ocenjujemo pridelke in izdelke, ker bo vsi tako dobri. Potem seveda učinkovite sede menja nadgradnje kakovosti ponudbe, svetovanje, izobraževanje in usposabljanja. Potem letni koledar odprtih vrat ponudnikov. Se predstavljate, če imamo na Bledu 5 odprtih vrat vsak dan, v Bohinju 5 odprtih vrat ponudnika, ker ponudi doživetje. Ne? In potem ti kupiš te izdelke. In ne samo njega, pa še od koga drugega. Isto v dolini Soče, isto v vrti. Potem resnično imamo vso osnovo, da lahko agenti pa res odlično doživetja naredijo. In to je tisto, kar si vredno želeli. Potem seveda šefi na območju Julijskih Alp zagotavljajo res more gastronomske službe. In ne nazadnje, vsi programi, ki jih imamo za aktivno zdrav življenjski slog, vključujejo odlično gastronomijo. Torej, to so tiste osnovne zadeve na področju razvoja. Ko pa govorimo o tržanskih ciljih, je pa seveda potrebno razmišljati o učinkovitem sistemu promocije. Se pravi, mi moramo potem vse znamke ne, na noči Julijskih Alp imeti nek enotni sistem. Ne. In trženja, in promocije, in ko se predstavljamo zunaj kot destinacija Julijske Alpe, mora biti jasno, da bo nekaj izdelkov, naprimer iz bohinjske strani, nekaj iz Blejske, Kranjsko-gorske, nekaj iz Kranj, da govorimo o celem naboru in da nekdo predstavlja, nekdo na to, iz katerega kraja prihaja, to enotno, vehementno in vredno. Vsaj pet prepoznanih lokalnih znamk, smo rekli, vse sto prepoznanih blagovnih znamk ponudnikov, ki so certificirani na tem območju, vsaj 15 ponudnikov vsake specializirani v delih, se pravi 15 odličnih rokodelcev, na primer, čeprav sem tudi rekla 30 rokodelcev, vsaj 60 ponudnikov odprtih vrat, 15 kulinaričnih prireditev, ne? Ker če imamo 15 kulinaričnih prireditev v Julijskih Alpah, večinoma izven glavne sezone, to pomeni, da imamo turiste vsaj 2-3 dni v vsaki tisti destinaciji in potem grejo še naokrog, ker je pač destinacija gastronomska, ki je nujno obiskati. In pa seveda vse 30 nastanitvenih obratov z lokalno kolektivno blagovno znamko in tako tudi vodenih doživeti.
Zdaj, kako zahteve tečejo? Mi se že kar nekaj srečujemo s projektno skupino, ki jo sestavlja ta ožja ekipa. Imeli smo tudi že srečanje s predstavniki Jurijskih Alp, danes smo tukaj z vami. Mi bi se v takim zasedbi dobili tudi potem še v bistvu 19. januarja, ko bi ta testni sistem zaključili in vam lahko predstavimo vse širši javnosti, mogoče tiskovno, kako smo to izpeljali. In potem, že 20. junija, začnemo z delovno skupino. Delovna skupina se bo dobila trikrat v tem času in po te pravilnike, ta sistem, to količino, koliko lahko zagotovimo, tudi vsak od predstavnikov v tej delovni skupini lahko vpliva. Se pravi, ker zato, da od spode na vzgor rečemo, 30% živil za jedi lahko zagotovimo iz tega okolja. Iz katerega okolja zdaj? Ali to samo izgleda? Ali to je iz Gorenjske? Ali je to Gorenjska, Severno, Primorsko? Mi moramo nastaviti mejo. In meja mora biti jasna. In procenti morajo biti jasni. In ta procent ne gre samo za živila pa gradiva, gre tudi za tehnološko postopek, gre tudi za vzorce, gre tudi za druge stvari. Potem bomo nadaljevali tukaj se tudi z celostno grafično podobo, da se tudi na to zadevo lahko vplivali. Potem pa je pa tri delavnice, 25. septembra. Bomo naredili tri delavnice, se pravi najprej za rokodelske izdelke, ko ste ponudniki povabljeni, da pridete in da spoznate v bistvu, na kak način si to predstavljamo, kje mogoče bi bilo fajn še podarke narediti, predvsem pa, da prinesete svoje izdelke, da jih tudi komisija pogleda, na prvo žogo oceni, testno oceni in reče to pa to, kakovost je super, mogoče pa manjka kaj na embalaži. In potem imate pa na razporado seveda konzultacije s strokovnjaki, da vam lahko pomagajo to vašo vsebino, vaš izdelek nadgraditi. Ne nazadnje pa tudi potem stržniki, da vam lahko pomagajo oblikovati, da vam izpeljavci vašo celostno podobo. Potem bodo pa ocenjevanja, kot vidite, tri ocenjevanja. Tukaj je 13. najprej rokodelski izdelki novembra, 11. decembra še potem bertranski in 14. januarja jedi in pijače v gostinskih obratih. Torej, ko to zaključimo, 19. se vsi dobimo, pokažemo, kaj smo naredili in 31. na primer zaključimo. To je zdaj bistveno taka faza za to leto, pa je za januarje. Da je stvar resnično aktualna, kaže tudi to, da ste v zadnjih petih zvezdnicah tako prebrali na štirih straneh, kjer tukaj se Bogataj piše o kolektivnih blagovnih znakah. Izpostavlja prav Bohinjsko, prav to zgodbo, ki smo jo na nek način začeli sestavljati v 2012. In vam je zdaj Jana Vilman Troje, ki je prav specializirala to tudi s svojim doktoratom, da vam predstavi konkretno, kaj pomeni sploh znaka Bohinjsko. Hvala, zdaj gremo pa iz teorije v prakso. Dejansko pogledati, kako na osnovi vse te teorije konc koncev dejansko smo delali v Bohinju in kako smo v bistvu znamko Bohinjsko vzpostavili. Začeli smo v bistvu zaradi te strane. Zaradi tega, ker smo imeli pač kot turizem Bohinj, smo občina nekako že imeli v obidu, da je treba nekaj narediti na lokalnem področju, da bi lokalni narediti kolektivno blagovno znamko in potem je potreba, ko bi šlo tako eno priznanje, en odziv dobiti tudi od posameznih proizvajalcev in pri nas je začel zaradi tele saname, zaradi tega, ker je ena od ponudnic rekla, to ni fair. Od zunji, če napišeš na izdelek, da je iz Bohinja, se veliko boljše prodaja in po veliko višji ceni, kot če pač izdelek od kodarkoli. In zato so pač ponudniki se strinjali, da nujno potrebujejo eno znamko in certifikat, ki bo pa resnično zagotavljal, da so njihovi izdelki res iz Bohinja, da je pač poreklo iz Bohinja in da imajo pač, da so pač certificirani. Začeli smo s strategijo razvoja, potem smo preoblikovali Turizem Bohinj v destinacijski management center. V sklopu strategije je bilo tudi, so bili zapisani, da je kar ukrepi, kaj bomo delali in kako bomo delali. In eden od teh ukrepov je bil tudi ustanovitev centra za kakovost. Center za kakovost pa skrbi za kolektivno blagovno znamko Bohinjsko. Seveda, preden smo znamko vzpostavili, bo potreba oblikovati sam znak,
to smo pač kar nas oblikovali skupaj s ponudniki, skozi več delavnic, s tem, da so bili vključeni sami lokalni oblikovalci. Potem smo pa seveda morali pripraviti vse dokumente v zadju, poslovnik, kako bo pač se znamka podeljevala, pravilnike, za vsak pravilniki so za vsako skupino izdelkov in pa seveda določati merilo za ocenjevanje, zaradi tega, da so stvari zelo verodostojne. Od začetka so nas vprašali, zakaj to kompliciramo in zakaj smo tako strogi, ampak se je to po zdaj po tolikih letih delovanja res izkazalo za zelo pomembno, ker samo na ta način znamka postane verodostojna in samo na ta način ljudje to nekako tudi razumejo kot svoje oziroma verjamejo, da gre za resne stvari, ne samo za pač dalanje certifikata vsakomu. Naš cilj je bil v bistvu iz tovrstne podobe destinacije oziroma ponudnikov pripeljati do tovrstne podobe, se pravi dvigati nivo ponudbe na višji nivo, višji kakovostni nivo, pa ne samo v kakovosti samih izdelkov, ampak tudi v vizualni podobi. Ja, in to nam je tudi uspel, ampak prek 7-letnega dela. Tako da nas certifikat Bohinjsko Krombohinj res zagotavlja visoko kakovost po geografsko poreklo izdelkov in pa pridelkov. V ozadju pa ne gre samo za samo certificiranje izdelkov. S tem, da smo delali z lokalnimi prebivalci, smo nekako ugotovili, da v ozadju znamke smo v bistvu spodbujamo prebivalce k temu, da razvijajo svoje podjetniške ideje. S tem, kar pa se pogovarjamo, s tem, kar razvijajo svoje izdelke, svoje storitve in kar se povezujejo med sabo. Zaradi tega smo nekako ena platforma za povezovanje in pa res je, da podeljujemo certifikat, ki zagotavlja geografsko poreklo in skrbimo za skupno promocijo in pa ne pa za prodajo. Zapravo, če izvan Bohinj ne preprodaja izdelkov posameznih ponudnikov. Naš cilj je plan, dvigan kakovost, povezati ponudbo in pa skupno nastopati na trgu. Zdaj, kako to delamo? In sicer s certificiranjem izdelkov smo prišli do ene zelo pomembne stvari in sicer do registra ponudnikov. To pomeni do identifikacije ponudbe na območju. Tako, kaj prej kolegica Tanja govorila, večina ponudnikov vse med seboj ne pozna. Pri nas dejansko nisi vedel, kam bi posir, kateri kmetiji in kaj nudijo in skozi to, ko se je izpostavil registr dobesedno en seznam ponudnikov in njihove ponudbe, so se ljudje začeli povezvati med sabo in tudi obiskovalci veliko lažje pridejo do informacij, ki lahko kakšen izdel dobijo. Poleg tega, da imamo ta registr in pa jasen pregled ponudbe, je pa tudi zagotovljena kakovost teh izdelkov, se pravi, da so vsi izdelki certificirani in na določenem nivoju kakovosti. Za enkrat certificiramo, oziroma od začetka smo certificirali najprej kulinarične izdelke in pridelke in pa izdelke domače in umetnostne obrti. Dodali smo še izdelke industrijskega in sodobnega oblikovanja. To je bila prva faza certificiranja, zaradi tega, ker smo šele potem, ker smo na ta način dobili registr ponudnikov in ponudbe, predvsem kulinarične, da smo lahko začeli ocenjevati vin pijače. Ker v pravilnikih za Bohinj piše, da mora biti v gostinski ponudbi, če želijo gostinci pridobiti certifikat Bohinjsko, 30% surovin iz lokalnega okolja s certifikatom Bohinjsko. In šele, ko smo imeli ta seznam, so oni vedeli, ki pač nabavili surovine in takrat so lahko začeli z pripravo teh jedi. Sej so vedeli že prej, ne? Samo pač niso se tako dobro poznali med seboj in je to res malo pospešal, ko prodajo in pa kratke dobaviteljske verige v lokalnem okolju. Z lanskim letom, 2018 let, smo pa začeli ocenjevati še nastanitve in pa vodena doživetja. Pri nas, oziroma poslovnik za pridobitev certifikata je sledeč, najprej na Turizmu Bohinj objavimo razpis za pridobitev certifikata, potem je ocenjevanje teh izdelkov, ocenjuje zunanja strokovna komisija, seveda po naprej pripravljenih pravilnikih in ocenjevalnih listih, tako da ni tistega, ker če ni zunanja komisija in če ni pregledno, kako je ocenjevalno, potem pridejo take govorice, da pač nekdo koga ne mara in zato ni pač
bil dobro ocenjen in take stvari, v tem primeru se pa tega izognemo. In potem tudi komisija izda sklep o pravici do uporabe znamke. In če nekdo znamke ne pridobi, komisija poda mnenje, kaj ne izboljša in kako ne izboljša, da se za naslednje ocenjevanje ponudnik lahko pripravi. Kaj ponudimo? Prijateljem. Gre za to, da prvo vprašanje ob vzpostavitvi znamke je, kaj imam jaz od tega, zakaj naj bi se mi to splačalo. In naš odgovor je, da pač ponudnike vpišemo v register, da poskrbimo tudi za objavljanje na spletu, da lahko sodelujejo v mreži, da nudimo promocijo za vse tiste, ki nimajo svoje celostne grafične podobe ali pa imajo promotivo, brezplačno oblikujemo vse grafične elemente, se pravi nalepke, etikete, pa obešanke, zgodbo in pa zagotovimo profesionalne fotografije izdelkov. Na vsakem ocenjevanju profesionalni fotograf fotografira vse izdelke in na ta način smo prišli do tega velikega fonda teh fotografij. Moram povedati, da na ta način zdaj pač na območju Bohinja, da bi turizem Bohinj izdal razpis in da bi čakali v pisarni na prijave, ni deloval. Pri nas smo šele po 3 letih in pol dobili prvo samostojno prijavo. Do takrat so nam tisti ponudniki, ki so se prijavili, pa pridobili certifikat, delali uslugo, zaradi tega, ker smo dobesedno klicali vsega posameznika, ga prosili, da ne izstopi v mrežo, da ne se pridruži, da ne da stvari certificirati. Zdaj po enih 4-5 letih delovanja tega izziva ni več, tako da imamo po 3 ocenjevanja letno na ta način, da se ponudniki sami prijavljajo. Res je bilo potrebno zelo dolgo obdobje, da so prebivalci in pa tudi ponudniki začutili, da gre za neko resno stvar in da se jim to dobesedno splača. Glede grafične opreme, lahko ponudniki, ko pridobijo certifikat izdelka, označijo s certifikatom, to je ta mala nalepnica, če imajo seveda vse svoje etikete že urejene, ali pa, kot sem rekla, jim oblikujemo v celostni grafični podobi Bohinjskega vse njihove etikete, ki jih potrebujejo. Zanimivo je, da so se zdaj po 7 letih sta se 2 kmetije kar odločile, da oni ne bodo imeli več celostni v svoji grafični podobi etiket, ampak so posil, če jim v grafični podobi Bohinjskega oblikujemo vse etikete. Plus tega, da se je zgodil, da so začeli parkirati svoja živila, predvsem o kulinaričnih izdelkih govorim, v steklene embalaže, ki so manjše in so opustili plastične embalaže. To je res en proces in pa preverjanje tega, kako stvar deluje. Seveda za gostince pa pripravimo en tak tipični podobo linija, kjer je jed fotografirana in pa tudi opisana. In je tudi vidno, da se veliko več teh menijev z lokalnimi sestavinami proda. Kako spodbujamo lokalne prebivalce k razvoju podjetniških idej in pa izdelkov? Na ta način nastajajo novi proizvodi, večja ponudba in pa tudi nove zaposlitve na področju. To je rečemo en primer, ki je bil čokolade, ki je bil poslano ocenjevanje in seveda negativno ocenjen. Komisija je izdala priporočila za delo z oblikovalcem, poleg tega so pa tudi mogli delati pač na okusu. In proces se je vlekel od prve prijave pa do tega, da smo prišli do končnega izdelka kar 2 leti, ampak je res nastalo eno tako lokalni izdelek, ki je zdaj zelo primeren za poslovna darila. Gre pa za čokolado z mohantom. Mohant je pač lokalna specialiteta z geografskim poreklom, z takim najlepim slovesom zaradi vonja in pa okusa, ampak zapakiran v čokolado in pa v zgodbo o mohantovem presenečenju zelo dobro deluje. In pa seveda v embalaži. Največji izziv je bil prepričati proizvajalca, da je en bombonček, ki stane €20 čokoladno pralino, pardon, ostala v embalažo, ki stane €60. Da tega pač nihče ne bo kupil in da bo to predrago. Ampak se je zadeva obrnila v pravo smer in ravno zaradi tega, ker je tako pakirano, je postalo en tak najbolj prodajan promocijski izdelek, predvsem za kakšne seminarje in konference.
Tukaj še en primer razvoja, rečemo, igre za otroke, lesene igre, kjer je pač ponudnik to prijavil na certificiranje in seveda je bilo pač zavrnjeno in pa svetovano, da se dela z oblikovalcem. In jaz kot oblikovalka sem se res usedla z gospodom in sva razvila pač nov izdelek iz te njegove osnovne ideje. Dejstvo je, da nisva upravljala čisto druga kot tisto, kar je, s čimer je on imel težave. Imel je težave pač s temi robovi, ker to ni znal sam narediti, mogo v sosedu ne, da je narisal nagalne, ki je bila bolj želja njegove žene, pa, kaj je popisal številke, je bilo pa to res potrtno za njega. In ko so v bistvu resila te težave, je nastala res enostavna lična špatljica in pa pač rešeno je tudi zapiranje s temi elastikami in gumbki in pa seveda oprema smo izdelili z zgodbo in pa z etiketo, tako da je zdaj res pripravljeno za prodajo. Gre za tak pristop tisočerih korakov, bi človek rekel, kjer dejansko se je treba veliko pogovarjati, ko v bistvu na ta način spodbujati in pa razvijati izdelke in pa pač posamezne in nuditi eno tako strokovno podporo ponudnikom. Pa to ne gre za to, da se bomo zdaj vsakič dobivali v pisarni, ampak to pomeni tudi, ko se srečamo v trgovini, ko se srečamo na kakšni prireditvi, spet je to da kakšno idejo in jo potem skupaj razvijamo. To gre pač na tak dolgotrajen način. Zelo lep primer je ohranjanje lokalne tradicionalne obrti. Srečo Lotrič je že četrta generacija izdelovalcev PIH, Gorjuških fajf. In on je še edini, ki to ohranja in zna. In tudi on je bil že na tem, da je pač pridobil certifikat za fajfe, ampak je rekel, da tega ne bo več izdeloval, ker se ne splača, ker jih ne proda dovolj. In potem smo skupaj z njim pregledali, kaj je že njegov dek delal in njegov oče. In iz teh izdelkov naredili nove izdelke, ki so primerni za pač današnji čas, od nakita pa do srečega gumka za srečo, se pravi spet zgodba, etiketa, embalaža. Potem si pa pač srečo želel še dodatno, da bi še kaj drugega naredili in sva res nekako smo prišli do ene zanimive rešitve, do lesenih src z vključeno pisarno matico. In to je zdaj njegov res top prodajni izdelek, ki ga je razvil v nakit, v večja srca po naročilu in se to res zelo dobro prodaja. Seveda pa potem s tem delom nadaljeval in naredil pač eno delico za rezanje sirov. In to tako, ko je nekako usvojil proces oblikovanja in razvoja izdelkov, se zdaj kar počasi porajajo, potliče, če je to dobro, če kaj bi še naredil in na ta način gradi pač svoj asortiman izdelkom. Zgodila pa se pa še ena zanimivost, da ko se je pač to nekako slišal, se je intarzije za pisarno matico izučil še naš Primož Rauter in on izdeluje nakit in pa izdeluje tudi nahrbtnike po naročilu. Na to se je specializiral in skozi promocijo pred znamke Bohinjsko in skozi to, da sam zelo, zelo veliko na tem dela in tudi na družabnih omrežjih, je prišel do tega, da je po treh letih svojo osnovno obrt dimnikarstvo zaprl in sedaj živita še eno samo od tega, da ima ta delavnica odprtih vrat in od rokodelskih izdelkov. To je res tak svetu primer. Ko sem prej rečela, da smo nekako platforma za povezovanje deležnikom, gre za to, da se povezuje ponudnike in ponudbo in da se krepijo kratke dobaviteljske verige. V jedeh in pijačah mora biti 30% lokalno predelanih sestavin iz Bohinja. To je včasih kar težko zagotoviti, zaradi tega, ker imamo majhno količino predelkov in izdelkov. V Bohinju pa nimamo ene take tipične bohinjske jedi, ampak imamo pa sestavine. Sicer veliko delamo na uporabi in na promociji mohanta, bohinjske koruze trzinke, zaradi tega, ker je avtohtona sorta, bohinjske zaske s klobaso in pa seveda bohinjskega sira. Naša lokalna specialiteta mohant, bohinje z geografskim porekom, jo lahko v tej trgovini, vsaki trgovini, ki ima koli gres. In pač ta fotografija jasno priča, da o takem izdelku na policah je težko govoriti kot o lokalni specialiteti. In zato je potrebno
malo več dela in pristopa, zato smo jo po sedmih dneh uspeli ponudnike prepričati, da bi bilo fino mohant pakirati v male kozarčke steklene in ostaviti v darilno embalažo. Po sedmih letih smo prišli do tega izdelka. Enako je z vinsko koruzo, tudi ne gre za to, da bi jo bil problem pakirati, problem je pridelava, ker se ne izplača. Ne glede na to, da je že kar nekaj ponudbe na to temo nastalo. Potem imamo pa še naš bohinjski sir v enaki embalaži, v poliji, ki ga dobite v vsaki trgovini. In tudi letos smo uspeli s tem, da se ta sir na malo, vsaj tisti iz kmetij, na malo bolj verodostojen način predstavlja svetu. Tudi naša bohinjska zasta je dobitev kozarčka kot specialiteto v majhni količini, ampak na ta način. In v bistvu, znamke je, da ne glede na to, da izdel po svoji kvaliteti in okusu pridobi certifikat bohinjsko. Bistvo je, da pridemo do tega, kako predstaviti izdelke res kot lokalno specialiteto s visoko dodano vrednostjo. In razlike so očitne. Imeli smo primer konkreten kuhanega masla, pač pakiranega tako majhno stekleno embalažico. In to maslo se je prodajalo na tržnici vsako soboto, prodaja ni bila ravno dobra. In ko smo začeli oziroma vzpostavili to darilno embalažo, koliko sem prej pokazala od mohanta, in je ponudnica ustavila to kuhano maslo v darilno embalažo in je bila cena krat dva, je prodaja poskočila za 50%. Tako da smo resnično na terenu prišli do tistega rezultata, ki smo si ga želeli. Tako da vedno delamo na tem, da nekako povezujemo in predelovalce kulinaričnih izdelkov in pa rokodelskih izdelkov, da so izdelki nekako povezani in da se lahko tudi skupno prodajajo. Seveda pa skrbimo tudi za to, da preverjamo, če je kvaliteta na terenu res taka, kot bi mogla biti. K sreči je lokalno okolje tako majhno, da se vse zve do vsaka in da to lahko zelo na enostaven način kontroliramo. In potem gre pač komisija na teren in resnično preveri, da če zadeve stojijo ali ne. Tako da doslej smo odzeli en certifikat. Najbolj pa zanimivo pa je, da smo certifikat odzeli osebi, ki je zdaj najbolj aktivna v sklopu kuhinjskega. In ima certificirane in kulinarične izdelke in rokodelske izdelke in še vode na doživetje. Tako da, napredujemo. V glavnem turizem Bohinj kot destinacijska menedžment organizacija nudi ponudnikom promocijo, predvsem za njih ne prodajamo. Zdaj smo vzpostavili spletno trgovino za poslovna, kot poslovna darila v darilni embalaži in je začela kar zanimivo zelo dober delovati. Kaj se je pa zgodilo najbolj, je ta ponudba zanimiva za hotelirje. Zaradi tega, ker imajo na enem mestu zbrano vso ponudbo iz lokalnih izdelkov in lahko samo enostavno naročijo za kakšne seminarje in kongrese. Kot sem rekla, letošnjem letu smo šele uspeli vzpostaviti darilno embalažo. To smo naredili pa na ta način, da je Turizem Bohinj oblikoval in naročil embalažo in na to jo naši ponudniki od nas odkupijo po nabavni ceni, koliko komadov, koliko jo potrebujejo. Ta osnovna zadeva, rečemo, kupar tudi vrečke, darilne, rečemo, naročimo na turizmu Bohinj, po količini ima 10-20 tisoč vrečk, potem pa ponudniki pridejo po te vrečke, takrat, ker potrebujejo, pa je kot nas kupljeno nekaj 10, 20 ali pa 500 komadov. To jim zelo veliko pomeni, zaradi tega, ker je cena nižja in zaradi tega, ker je pač nekako ta promocija tudi lahko preko izdelkov. Kot sem rečla, na leto imamo približno 600 ocenjevanj zdaj. Za promocijo in programno prepoznavnosti imamo namenjenih okrog 30 tisoč evrov, 50 tisoč letno pa za upravljanje kolektivno blagovne znamke. Naši ponudniki plačajo za to, da se prijavijo na ocenjevanje od 30 do 70 evrov, odvisno koliko izdelkov imajo, tako da to so zelo majhni zneski. Potem pa rokodelski izdelki in kulinarični izdelki ponudniki plačajo 50 evrov članarine. Vkolikor je ponudnik gostilna, pa želi prijaviti dni pijače, ima 200 evrov članarine, ampak se ta članarina ošteje v znesek, vkolikor so pogodbeni partneri na Bohinj.
tako da na koncu v bistvu ne plačajo nič. Zdaj so to majhni, ampak na ta način smo nekako uspeli to kolesje zagnati, da stvar deluje. Koliko ljudi dela na tem? Jaz kot upravitelj znamke, z letošnjim letom končno smo uspeli zaposliti še eno osebo, ki se zdaj ukvarja samo s koordinacijo znamke, se pravi s koordinacijo tega, kdaj bojo kakšne predstavitve, kdo potrebuje etikete, kdaj jih bomo dali tiskati, koga treba poklicati, da bi kaj prinesel, kdaj so kakšne predstavitve. Potem za oblikovanje skrbniška božna, za pač vse te grafične elemente, za predstavitvene tekste Marko Viduka, za fotografije Mirja Sodja in za digitalno oblikovanje. To pač sploh dve delava samo na znamki, štirje delajo pa pač še ostale stvari destinacijsko, bo pač jaz pokrivam design management za celotno destinacijo vode. Kaj delujemo pa na ta način, da želimo neodvisen razvoj naših ponudnikov. Prav od začetka je bilo vprašanje, zakaj pa turizem boh in odkup naših izdelkov in jih prodaja naprej. S tem nam nič ne pomagate, če nas kot certifikat podeljujete pa delate promocijo. Bistvo je, da v bistvu, če bi mi v njih odkupili surovine, jih prepakirali v našo darilno embalažo in prodajali naprej, bi se prodaja lahko, ali pa teoretično bi se mogla dvigati in potem bi mi njim zniževali prodajno ceno. In s tem v destinaciji ne bi nič naredil. Bistvo je, da se sami ponudniki razvijajo, da razvijajo svoja podjetja in da so sami tisti, ki v bistvu za svoje izdelke poberajo še tisto prodano vrednost. In da se tega tudi zavedajo. Zelo zanimivo je od začetka, ko smo pač začeli s postavljanjem znamke, je ena gospa, ki je dost glasna, je rekla, ja, jaz pač ne bom nič več prodala zaradi vas. Smo rekli po redu, zdaj v lanskem letu je pa bilo, jaz vas ne rabim, ker prodam vse. Tako da na ta način se stvari obrnejo, res pa pač je tudi splošno mnenje in pa pač splošna naravnanost taka, da, da so lokalni izdelki veliko bolj cenjeni, ampak gre za to, da gre to vse z roko v roki. Če ne bi bilo nekako identificirane ponudbe, če ne bi bilo nekjer objavljeno, kje so naši ponudniki, jih tudi obiskovalci ne bi našli. Zanimivo pa je, da se je predvsem trgovina in trgovanje začelo v lokalnem okolju. In tudi izven sezone je zelo dobro lava, pa ne samo pač. Ključni kupci niso obiskovalci, ampak lokalni prebivalci. Zaenkrat imamo 70 imetnikov certifikata. Glede na to, da je v Bohinju 5000 ljudi, je to kar zelo velika številka. Pač veliko kulinaričnih izdelkov, tudi jedi in pijač na gostinski način, imamo 9 gostilov, ki so vključene v certifikat Bohinjsko, še ene parih pa manjka pa nekih in pa veliko rokodelskih izdelkov. Ampak na začetku je bilo pač mišljeno, da bomo naredili jasno trgovino, samo z izdelki Bohinjsko in ko smo se zmenili z mesnico, z loškimi mesninami, ki imajo prodajalno na Bohinjski Bistrci, da bodo par polic namenili samo Bohinjskemu, so te police skoraj da prazne. Tako da naši ponudniki večino vse prodajo na domu in na tržnici. Seveda imamo pa izide z rokodelskimi izdelki. Ampak je pa tudi povezano s človekom, ker stoji v zadnji, ne? Predvsem z osebnimi težavami in pa s tem, kaj kdo proizvaja in če je pač se dovolj angažiral v to smer. Zdaj smo tudi certificirali nastanitve. Certificiranih je 6 ponudnikov. Mi smo pred 6 leti že imeli tak zelo zanimiv projekt, kjer smo naredili model medsektorskega sodelovanja med industrijo in pa turizmom, turističnim področjem in smo za tim pohištvo Bohinj oblikovali pohištvo, ki bi nekako izražalo to dediščino lokalnega okolja in oblikovali pohištvo in ga razstavili tudi v sobi v ekoparku Pelu, to naj bi bil naš razstavni salon, ampak je zadeva malce zvodenela, ampak je pa eden od ponudnikov namestitev apartmajev svoje apartmaje iz tega stanja prenovil s tem novim pohištvom in najprej je prenovil samo eno hiško.
takrat smo se tako zelo pogajali, katera omara bo šla noter, a bo zavese noter, ne, ker pač njegovo mnenje je bilo, da bo ljudje vse uničali, potrgali, pač da stvar ne bo zdržana. Zdaj, po 5 letih, je se svoj apartmaj prenovil. Zakaj? Zaradi tega, ker svojih starih apartmajev ni mogel več prodati, predvsem izven sezone. Dejstvo pa je, da se ti apartmaji, ki so opremljeni na lokalen način, veliko boljši po višji ceni prodajajo izven sezone. To je bila zdaj mestna faza, letos je pa še vse te polštrčke, pa vse to, kar je okrog, zamenjal s tem lokalnim vzorcem, tako pa imamo pač narejene klopce in je vse v kuhinjskem sistemu. Lansko leto smo začeli ocenjevati tudi vodena doživetja. To pomeni, da spet delamo register ponudbe, spet preverjamo, kaj v lokalnem okolju je in spet pomagamo samim ponudnikom, da svoje storitve res verodostojno predstavljajo. Ko gre za storitve, gre večinoma za vodena doživetja in pri teh vodenih doživetjih je marsikomu treba zelo biti v oporo, da sploh se more celotno vodenje in celoten program sestaviti in ga tudi opredeliti s temami takimi stvarmi. In zdaj, ko smo nekako kulinarične izdelke, prvopodelske izdelke, smo nekako pospravili človeku, smo zdaj na izivu vodenih doživetij, ki jih razvijamo, in tudi v te mere, da jih bomo prijavljali na slovenska pač kritična doživetja. Da, najlepša hvala, če imam to kakšno vprašanje, sem na voljo, pač pa predavam besedo Maji. Hvala. Moja naloga danes je predvsem predstaviti, kaj že imamo na Bledu na tem področju, se prav najprej prepoznam z nami tista Bled Local Selection, pa Bled oziroma funkcija Bleda. Zdaj, za osnovalcem znamke Bled Mago Paradis smo se pogovarjali, kaj je zdaj narediti s tema dvema znamkama in razvijati posebej, ali jih nekako potrediti, nadrediti in smo se odločili, da pod znamko Bled Local Selection razvijamo vse tele zadeve. Z znamko Taste Bled, držamo opisi Bleda, pa dejansko označujemo le še doživetja. Kulinarična doživetja, še tako rečem. Zdaj, med samimi ponudniki v letošnjem letu smo, ne vem, če skoči razbrano, pa da še enkrat prejmo skozi, bomo delali predvsem z verigami pridelovalcev in predelovalcev, se pravi prehranski, izdelki in pridelki, prehodelci, pa gostinski ponudniki. V nadaljevanju, ko bomo to celo sistematizacijo, pa gremo potem lahko še na nastanitveno obrate, na organizatorje, prevetitev in pa ponudnike doživljenja. Na Bledu smo zdaj v preteklem mesecu identificirali 9 ponudnikov pridelkov, prehranskih izdelkov, s tem, da v sami zadrugi je še 14 članov iz območja občine Gorje, ki se tudi s tem ukvarjajo, predvsem so pa to seveda kmetije za ponudno dejavnost. Potem, kar se tiče rokodelcev, smo jih evidentirali 10, ki se ukvarjajo predvsem s tem dejavnostmi, tekstilstvo, keramičarstvo, slikarstvo, risarstvo in industrijsko oblikovanje. Imamo pa še 13 drugih sodelujočih na sejmu domačega vrtnostnega vrtu v Zdraviškem parku, ki pa prihajajo iz drugih krajev v Sloveniji. Na gastronomskem področju imamo 60 ponudnikov, to so vsi, od restauracij do pekar, do barov in tako naprej. Ja, to bi je bilo identificiranih. Konec maja pa 542 objektov. To je mogoče malo podrobno, kjer jih je največ. Imamo pa med organizatorji prireditev, so predvsem društva, pa zavodi, ki organizirajo različne prireditve od nekih lokalnih vaških, bolj tako značajo, da je tisti najbolj lahko znamo, da je tudi ohranjena in tako naprej. Za doživetja s tem, ki se predvsem ukvarjajo
turistična agencija, ne na bledu posredna družba, kmetije z dopolnilno dejavnostjo, pa drugi turistični ponudniki. Tole bom pa kar sila. Uvek stanja je pokazal, da imamo nabor ponudnikov, se pravi, da imamo izhodišča, da bi te zadeve lahko peljali. Smo pa na naši projektni skupini, torej na delavni trgu, poznali tudi neke prednosti in slabosti, torej območja na področju gastronomske dejavnosti na Bledu. Se pravi, imamo nekaj vrhunskih vinskih izdelkov, imamo tudi čebelarsko dediščino, tudi živeti api turizma, ki veste, da so za Slovenijo zelo tipična. Da imamo zelo prehranske izdelke, ki so dokumentirani v znamko Bitoka Selection. In imamo kar nekaj prodajnih mest, ki resnično prodajajo tudi lokalno ponudbo. No, prepoznanost po eni sredici, ne? Torej po blejski kremšniki. In da imamo seveda tudi prepoznanega šefa, da imamo kar nekaj restauracij, da pa imamo tudi to izhodišče, ki se zdaj tudi gastronomski ponudbi zelo uveljavlja, da ima seveda restauracija, gostinski ponudnik, zraven tudi kmetijo, zraven tudi vsaj vrt, torej da se torej vidi ta ničen, ne, korak od pridelave v sam krožnik. Po drugi strani pa seveda tudi med slabostmi, po eni strani preveč gostov, ne? In to pomeni, da je kar vse dobro tudi, kaj ponudimo, kar je včasih zadira inovativnost, ne? Če smo čisto tako iskreni. Po drugi strani seveda restauracije imajo še dovolj prostora, da bi lahko navezale z lokalnimi dobaviteljskimi, na primer, smetijami in tako naprej tudi vezi. Ponudba izraža nivo včasih cenih skupin, ne? Torej tudi bi lahko šli včasih še na višji nivo, če bi bilo to potrebno in bi želeli. Je pa seveda tudi veliko povpraševanje, kar sem rekla, ne izpodbuja inovativnosti. Po drugi strani pa nimamo veliko, bomo rekli, turističnih kmetij, ki bi pa ponujali neko res unikatno doživetje na kmetiji, ker ti dejansko so najbolj v stiku za naravo. Pomanjkanje lokalnih živil po jedeh gostinskih ponudnikov se nam zdi tudi pomembna zadeva. Po tretji strani, da je ponudba v gostinskih lokalih kar draga za potlačine, ne? Se pravi, to kar jasno raste z prepoznavnostjo destinacij. Imamo tudi kar nekaj ponudnikov s hitro prehrano, ki je seveda s tem tudi niže kakovostnega nivoja. In pa tudi kar nekaj nočitev v hostlih, kar spet daje torej nek nižji na Bled, kot vse veste sami, ne, kaj želimo. Torej to smo nekaj prepoznali kot slabosti. Če boste vi imeli kakšen zadopolnje, bomo seveda z vsem največjim zadovoljstvom kaj dopisali. To so kaj te naše prve ugotovitve. Potem pa seveda priložnosti. Zdi se nam, da z jasno vizijo, z tem sistemom vzpostavljanja kolektivne blagovne znamke, povezanih dobaviteljev s temi verigami, z delom, z ljudmi, z možnostjo izkoristiti te lepote kraja, blejskih ikon, od otoka, Bleda, vsega tega, kar imamo tukaj, za vodenje vsekakovostno doživetje, imamo popolnoma vse možnosti. Se pravi, Bled kot gonilna sila za gastronomsko regijo, mora postati nazadnje, imamo tukaj višjo strokovno šolo za gostinstvo in turizem, imamo visoko šolo, imamo dejansko eno prepoznavno zadevo. Imamo tudi eno zgodbo treh šefov, ki bi bilo fajn pogoditi, torej dati v Bledu, se pravi, najvišjo gastronomsko noto tukaj, povezovanje znotraj verig, dvig kvalitete izdelkov in pa predvsem program usposabljanja. Da se torej vedno pred ocenjevanjem tudi usposablja vsako posamezno verigo, da ljudje dejansko vejo, da lahko vedno za nasvet vprašajo svetovalce. To se nam je zdelo izjemno pomembno, tudi pomoč pri trženju in prodaji. Seveda tiste, pardon, nevarnosti bi morali tam se tudi lahko upraviti, nevarnosti, se pa vedno navezujejo vedno na zakonodajo, na podnebje, na neke neprilike, ki jih vsem zelo težko izognemo. Dosti ga tudi na beg možganov, ne? In jaz se zelo želim, da bomo imeli in na višji in na visoki šoli dovolj, bom rekla, študentov, ker je to bistveno. Če nimamo na Bledu, kje pa potem ljudje, kot tukaj, kjer je seveda sestine Tešpela, pa še kdo tukaj, da je to res pomembna zadeva. Torej, mi smo tudi eno besedilo vizije, mi smo se pogovarjali, igrali smo se z besedami in potem sem iz teh sestavila v bistvu en papir za mis. Kaj lahko mi nudi Bledu kar 2025? Smo rekli v bistvu edinstvene, visoko kakovostna, dotična, prestižna, personalizirana, povezana in nepozabna doživetja. Spravi nekaj, kar hočem preko moje mobilne enotice, takoj poslati vsem in svet. Spravi izkušnje, ki jih želim deliti z vsemi. To se mi zdi tisto, ne vem, če se strinjate, ampak k temu bi morali stremeti, verjetno.
seveda pa kakor besedo lahko dopišemo, spremenimo, zadeve so odprte. Pa mislim pa, da je fajn, da se z nečim poenotimo, poistovetimo, ne, kaj si resnično želimo. No in kaj bi bili cilji blejskega turizma na področju mreženja gastronomije? Predvsem vzpostavljanje verige lokalnih podnikov, se pravi pridelave in predelave, potem več lokalne ponudbe v gostinskih obratih, se pravi pri gostinskih ponudnikih, povezovanje med gostinci, ne, in gostinci s ponudniki dobaviteljskimi, ne. Potem seveda neko vzpostavljena ali pa več kulinaričnih transverzal, torej nekih doživeti, ne, ki jih ti lahko z neko tematiko pelješ in kamer torej, ko izkoristiš eno, ko doživiš eno, imaš razlog, da prideš nazaj. Potem seveda ta resnično lokalno dana vrednost izdelkom, ki se kaže ne samo po njihovem okusu, ker običajno naši izdelki so dobri, ne, so kakovostni, manjka pa tam pri tisti celostni skupi. Atraktivnost, raznolikost gostinske ponudbe bi si želeli, da bi se gostinci imeli razlog, da se še bolj pritrudijo, ne? Ker ne bi kar vse kupili, ki prihajajo. Zgodbe gostinskih menijov in šefov oziroma hiš, torej prepoznavne, vse tri res tisto dobre prepoznavne zgodbe, pa prej smo rekli že vrtovi ob hotelih, naprimer, da res ta ničemi korak. Kaj moramo narediti za to, da pridemo do tja? Prva stvar je seveda nek center kakovosti, prej ste videli, kako je v Bohinju nastal ta center sklopu cele strategije destinacijske organizacije, kjer dejansko imamo vedno nekoga, ki se s tem ukvarja, ki tudi po vertikali lahko debatira o tem, ne, in je vedno razpolago. Potem seveda vedno pomoč pri nadgradnji kakovosti in celostne podobe, to svetovanje, po eni strani za izdelke, drugi strani za to, da lahko dodamo na polico in da je dopadljivo na polici. Podelitev pravice do uporabe ponudnikom, se pravi certificiranje ponudbe in da to zdržujemo v kakovostno raven in pa seveda skrb za trženje in prodajo. To so nekje, se mi zdi, teh pet ključnih zadev, ki bi odzadaj morali imeti sredstva, pri čemer ne mislim samo na denar, ampak predvsem na ljudi. Vi sami veste, da je najbolj pomembno, kdo je oseba, ki nekaj počne. Nič drugo ni tako važno, ker denar, ko ti imaš osebo, ki je zainteresirana, da se denar se najde. Stvar je pa v tem, da torej moramo imeti pravi kader. Kako se lahko tega torej lotimo? En tehnološki vsebinski vidik vam na hitro predstavlja. Prej smo govorili o tem, da projektna skupina močno deluje. Delovna skupina se bo srečala na tam prvič 20. junija, tako meni torej iz posamezne verige, ki jo bomo ocenjevali predstavnik en ali dva, da bomo skupaj prišli do teh res pravilnikov, ki sicer že obstajajo, ampak je treba jih prilagoditi za lokalno okolje vedno. Prej smo rekli, koliko procentov, ne, kako lahko te zadeve povezujemo in tako naprej. Potem strokovna komisija za ocenjevanje ponudbe, torej, ki ne bo pripravila od tukaj in bo specializirana za posamezna področja in pa verige ponudnikov, to, kar je prej Maja predstavila. Torej, imamo ponudnike, treba je delati z njimi, z vami, treba se dejansko spoznati, ukvarjati in z drugimi in tako naprej. Oblikovamo poslovnik, ki bo 31. januarja v enem dokumentu potem tudi predan, kar pomeni, ker bo pisalo vse v bistvu, kakšen je sistem ocenjevanja in podeljevanja te pravice, na izvor in poreklo izdelkov, kako se torej treba pripraviti, da lahko ta pridobiš to pravico, kako se zagotavlja kakovost, kako bo torej pregled nad tem. Ne? Se veste sami, če nekaj podeliš, moraš tudi evalvirati, mi smo zelo navajeni v Sloveniji, da bolj ne evalviramo, ne, če pa ne spremljaš, potem zadeva hitro postane zelo enostavna za vse, kar ni manj. In pa seveda sistem celovitega trženja. Se pravi, če zadeve bojo v tem dokumentu in to bo v bistvu en tak, ko bi lahko rekli, vodilo za tiste, ki bojo na centru kakovosti delali. Seveda nam je vsem znano, tem tudi v tem dokumentu, kdo je lastnik, nosilec, da tudi zagled, kdo upravlja z znamko, kdo je koordinator. Jaz vedno želim, da je koordinator oseba, torej ne podjetje, ne organizacija, ampak oseba, da vemo, kdo je tisti, ki za tem stoji, ker ta tudi je odgovarja. Ker tudi dejansko je stvar zelo jasna, tukaj imamo Majo. Potem seveda delovna skupina, to so tisti ponudniki, ki boste se odločili, da boste sodelovali. In izvajalec podeljevanja je torej strokovna komisija, predsednik komisije je tisti, ki izda sklep. In potem tudi priporočila zapiše komisija in na koncu certifikat, kar pomeni skratka, da je zadeva zaključena in potem prijavitelji, ki vas seveda tudi navabijo, da se na tem tudi priključite.
V tem posvetu namen podeljevanja pravice, namen je jasen, najvišja prepoznavnost pravice kakovosti, ki prihaja iz lokalnega okolja za pridelke, izdelke, storitve, ki dejansko so ambasadorji območja, kjer se to podeljuje. Kaj pomeni podeljena pravica? Pomeni dejansko nove prodajne poti, nove promocijske poti, pomoč pri svetovanju. Zato pomeni torej eno sodelovanje v združbi najbolj kakovostnih, tisti, kjer tudi se trženje izvaja. Pogoji za pridobitev pravice so res jasni, ne bi vas zdaj s pravilniki obremenjevala, to bom samo na kratko predstavila, in dokumentacija je vedno torej tudi skrbno pripravljena, stoji. In je v bistvu ena intelektualna lastnina te skupine, ki to počne. Se pravi, oblikovanje delno pravilnikov, ocenjevanje pridelkov in živilskih izdelkov, tu je cela vrsta podpravilnikov. Vsi ti podpravilniki so zdaj trenutno usklajeni s kolegi na biotehnički fakulteti, s kolegi na dobrodek slovenskih kmetij. Preprosto iz tega razloga, ker delamo zdaj en velik projekt, ki je vezan na naravovarstvo v Halozah. In so vsi vključeni in tam je tako stroga zadeva, ker so lahko pridelki živila samo tista, ki so na travnikih, kjer raste kukavičevka. Tako mi se postavljati, koliko problema imamo s tem in ko jaz na koncu rečem, brez vize, ne, veste, kje orhideja raste samo te in te vrste, kdo bo htel to izvajati, če je res zadeva tako komplicirana, je to lahko to zahtevalo. Ampak zdaj smo vse te pravilnike prevetrili in bojite pripričani, da res dobro stojijo. No, druga stvar je seveda so pravilniki o rokodelskih izdelkih, potem o ocenjevanju jedi in pijač, to je tudi naša prva faza, smo rekli. V drugi fazi pa potem prišli na kulinarične prireditve, dogodke, gastronomska doživetja, naselitvene obrate, pa še kako specialno, še bomo kaj na bledu rekli, da je nujno tudi za oceni. Potem se bodo ocenjevali in za vsako stvar poročila. Znotraj tega pravilnika je 30 ocenjevalnih listov, samo tako, da ste vedeli, koliko je ta zadeva razdelana, ker se mleko drugače ocenjuje kot naprimer smetana. Slogova komisija torej oblikuje dokumente, to je ta osnovni pravilnik o znamki, ki bo imel seveda tudi priročnik. Potem pravilnik v posameznih razredih, podpravilnik ocenjevanja liste. Prva prijava je za vlogo. V tej vlogi je vaša registracija priložena, da se ve, zakaj sploh lahko prijavite in pa seveda na katere razrede so bili prijavljeni. Potem je prijavnica za vsak izdelek, poročilo, ki ga dobite, tudi če ni pozitivno ocenjen, se dobi poročilo in se pričakuje, da boste dali v naslednje ocenjevanje popravljen, ponovno oblikovan, s svetovanjem obdelan ta izdelek, seveda vedno brezplačno, tudi če bo že plačljivo, mora drugo ocenjevanje, ker mi nadgrajujemo to, da ste bili prizadevno dejansko pripravljeni, inovativno razmišljati, nadgraditi svojo zgodbo in tako naprej. Torej, sklep certifikat, vedno se vodi torej arhiv. Izjemne fototeke se dobijo, to je tisto, kar je nujno, ker dosti kar novo destinacija je zelo slabo te zadeve poslite in register ponudnikov je javno objavljen. Zdaj, mi smo nekako si dali v časovnico, pa ne razumite naloga, je vsak projekt, ki ga delamo leto dni, mora imeti prvi dan jasne datume, kdaj bomo kaj počeli, ker drugače to lahko zelo hitro, kaj smo bili, treba je potrati v časovnico. Rokodelske izdelke smo mislili ocenjevati 13. novembra, pridelke in živilske izdelke 11. decembra. Imamo to ocenjeno, lahko potem januarje ocenimo naprimer tudi jedi. Gostinskih obratih, ostale kategorije pa potem naprej, najprej z usposabljanji in potem z ocenjevanji. Javni razpis bo vedno najprej, to je tisto, kar je osnova, potem so svoje vloge prijavnice. Tukaj bo Maja kot koordinator v pomoč, torej ne pričakuje se, da boste prvi sami to izpolnili, zato ker je pač potrebna pomoč. Ampak potem pa seveda vedno lažje. Merila za kakovost so torej določena, izvirnost in originalnost, da pa bomo se zadeli. Ta izvira iz območja, ki ga bomo določili, da nekaj originalnega, inovativnega, najvišja kakovost je pa neka osnova in potem se vedno dobi priporočila. Tudi, če je izdelek ocenjen z maksimalno številom točk, lahko dobi priporočila. Se pravi, kako bi ga pa mogoče še lahko kje plasirali, pa mogoče ga še nismo. Tako da povabim zdaj direktorja, da vprašava, ali menite, da bi to bil en primeren sistem tudi za Bled, če se vidite v tem in če se vam zdi, da lahko gremo po tej poti. Dobar dan, jaz bi samo rada to pokanala, oblikovalka pohvalila današnjo delavnico.
super se mi zdi, da gre turizem v to smer, ker mislim, da vsi, ki delamo na tem področju, smo že zaznali, da Bled na tem področju majčkem zaostaja. Ne? In ravno tako študenti, dijaki, zelo dobro se z njimi dela, ampak če imam možnost pokazati lokalno prakso, izvedeno, ne, to, kot smo lepo videli za pohi, oni to čisto drugače dojamljajo, ker so v tem okolju povedali, da je to izvedljivo. Ne? Tako da, res super, še v izvedbo bo še toliko boljše, ampak tako, kar ste že vse te datume dali, se vidite, da je to vse v pravo smer, kakorkoli, jaz sem pripravljena tudi tukaj pomagati, če bo treba sodelovati kakorkoli, v glavnem super, no, ko se mi zdi tako, da direktor tam sad. Hvala lepa. Morda, če je to velice, ja. Jaz bi malo neko verjetno široko, vse to, kar to dan govorim, me je zgledno zanimivo, mi se odpokam, poznam razmire, govorim, da se to uspe. Ampak jaz bi se to podalo na eno pomembnost, mislim, vse se uslanje samo na kulinariko, ne? Tako da v tem življenju mi samo jemo. To je pač ta novodobna zadeva. Mislim, da pozabljamo pa tudi na zgodovinski kontekst. Bled z okolico in do Bohinje v okolju ima zelo močno zgodovino in tukaj tle se mi zdi ta pristop mečkem pomagljiv. Mislim, da bi bilo zelo zgodovino, da se odnese ta zgodovinsko vzdrav. Prvič, Bled ima blanta močno zgodovino, pomimo je za to vjestovano, mi smo Haraštatske najbolj, tako da pravno to treba pohvirati. Druga stvar, ker se mi pa zdi tudi zanimljiv, je pa ta Bled ne smemo pozabiti v Bledno letovišče. S kmečkim živežem on bolj ni nekako zelo visoko potrebno, a ne kmečko življenje bilo vedno nekje v strani. Torej, mislim, da je bilo tudi lepo, da obnovimo to njegovo stanje letovišče. Mi smo imeli prej čudovite Hristove ograje, ko smo jih dali skrajno, pa smo nabili jeseni hode. Ta stvar funkcionira tudi na Bohinju, Kranjski Gori. Bledi pa vse morajo imeti mečeno destinacijo letovišča z neko profanost, neko kopatija, neko kopatija. Imamo prečudovite vile skozi cel Bled, ki se tudi zelo zanimajo, nekaj se jim podajo. Torej mislim, da bo tudi to nekaj zanimivo prezrati. Da, hvala lepa, tretji bom se skazil na mesto. Možno, če vem te drugi, ne, prav to je ohraniti, nadgraditi to zgodbo, o tem so danes tudi že smo debatirali in je seveda zelo pomembno, da mogoče zdaj gremo v to zgodbo Litija 19. nazaj z trajnostno, ne vem kako, še vse zgodbo. Za vilami, kateri govorite, izjemno pomembna zadeva in to je tudi razlog, zakaj smo razmišljali, da je treba destinacijo kot tako za pridobivanje teh kmetijskih pridelkov v samo območje narediti širše, kot je Bled, ker jasno je, da Bled tega toliko nima in je treba te stvari torej peljati širše. Delovna skupina se bo s tem morala močno ukvarjati, kje so tista področja, odkode pri območja, odkode prihajajo pridelki izdelki sem, da dejansko Bledu še vedno damo pa tisto urbano težo, ki jo ima in se tudi vidi ne, na zadnje potem, če so oblikovane izdelke. Če pa vem na kulturno dediščino pa na bogato zgodovino, je pa dejstvo, da v turističnih produktih, tudi če so pojmenovani kot gastronomski, nikoli ni samo gastronomija. Ne? Da je gastronomija pa zdaj v bistvu en tak trigger, če lahko rečem, ki zelo pritegne, vendar pa ob tem ti seveda pričakuješ, da boš živel ali pa da boš to pojedel v eni odlični vili, ne? Če lahko tako rečem, ko ste izpostavili zadevo. Tako da jaz mislim, da je to zelo močno povezava z obroki in da ni mišljeno. To je, da gre izkoristiti to zgodbo 2021, ki je na temelju gastronomije, mi pa seveda moramo pokrivati vse to, kar je prepoznavno v območju in je želimo naprediti. Je lepo? Direktor, ki se spomnite, pol leta nazaj smo govorili o dvojnosti. Točno, to sem pomislil, zato sem pogledal. Mislim, da je verjetno tudi to. Tu je res taka močna blejska vsebnost. Ne, ona je avtorica blejskega teroka. Kaj ste rekli, nisem slišala kaj? O blejski dvojnosti. To, da je vedno bilo v tem okolju, a ne ta neko blesa, protokol in ta lokalna osobivanje. To se mi zdi zelo pomembno ohraniti tudi v prihodnosti, vsaj spomin na to in kontekst. Ne? Ono je zelo dobro prilog, ki je blejski prilog, ki je ravno odbojno spodarne. In sve je svetogranstvo, tole tudi ja. Nekaj drugi strani pa lokal v tem kmečko zadevi. V smislu je tukaj gde zelo lahko dobro vzroki, ja, ker če ste videli oblikovani izdelki, dejansko skupljajo kmečki kritik, če lahko reči, ja. Dobivajo urban izgled in to je mislim tudi tukaj vaša stvar. Ja. Zelo, v bistvu.
bistvu vsaka znamka mora najti svojo zgodbo, svojo dušo in svojo izraznost. Nemogoče je, da bi se odkrivali v našem podpetal, kot Kranjska Gora ali kot Soča, ampak smo mogli najti nekaj svojega in mi smo pač domačna destinacija. In ravno zato na nivoju Julijskih Alp, ko se regija združuje, smo tej ideji, da bi naredili novo kolektivno znamko na nivoju Julijskih Alp, se temu odrekli, ker so lokalne znamke tako pomembne, ker ima vsaka svoj karakter. Ravno zato se na vsakem območju svoja znamka nekako vzpostavlja, ker pa morajo imeti te znamke pa enake pogoje pridobitve znaka in morajo biti izdelki na enake kakovostni ravni, da jih potem na nivoju Julijskih Alp lahko nekaj doživetja, ne? Tako smo prej rekli, nadgradili. A lahko eno vprašanje za gospod iz Bohinja. Mohant in pa čokoladna pralina. Rekla ste, da je bilo nekako čutiti od začetka odpor pri oblikovanju te blagovne znamke. Mene pa zanima, glede na to, da je tudi komisija, neodvisna komisija, postavljena ta procent, ker zagovarjate čisto bohinjsko, pa vemo, da v Bohinj ne dobiš ne soli, da ne dobiš ne moke, da ne dobiš ne sladkorja in ne čokolade. In recimo iz teh sestavin, da se mohant naredi kot čokoladna pralina, mora biti neko razmerje teh sestavin vnter zajeto. Kje je zdaj ta meja postavljena, da je to res bohinjsko in da to ni bohinjsko? Zdaj, 30% smo rekli, ne? Jasne, to ste omenili, ja. Zdoveni ni soli, pa ni sladkorja, pa ni čokolade. Ja. Čokoladni je samo ovoj, ne? Ja. Torej, mohant je pa sestavina tega, tako da je mohant, da sigurno več kot 50%, če gledamo na ta način. Ne? En dober primer, mogoče je, če lahko, gospoda Zalarja, ki je v komisiji, ne? Tudi mogoče, če se spomnimo tega burgerja, ne? Zdaj, rekli bi, da en burger ima kaj delati pod znamko. Ko pa ti dejansko temu burgerju daš kruh iz bohinjke trdinke, meso iz ekološke govedi, ki se pase na bohinjskih pašnikih, zraven še, mislim, da je bil tabasko, ki ga dela nekdo kot lokalni ponudnik, ne mogoče, če lahko komentiraš. Potem pa je seveda še na deski od lokalnega mizarja z paličko, ki na vrhu nosi lokalno zgodbo teh zadev, pa mislim, da je to izjemno zanimiva zadeva, ne. Se pravi, pridemo skoraj do 80%, ne 30%. Ja, pa ni pomeni. Želel bi komentirati, bi pa smo vesela, če želi. Ja, prvo, da je zdaj vih, skupaj z našem velikom sem par besed, ko je vole, zdaj bi on zdaj, da bi šel iz tega. Zdaj, jaz bi mogoče povzel ali citiral našega predavatelja Krišla, ne. Ker je tukaj prišla žarjaca v Krišla, ne, se ni noben potežal, ne. Da bo vse tukaj slabo, te bi bodo jaz, še tukaj ne presečen življenje. To je na začetku. Potem druga stvar, ki je eno dober, je ta, da se lokalno prebivalstvo mora strinjati, da nek kraj lahko letovišče. Zdaj, če lokalno prebivalstvo živi za to, potem bo celovita ponudba bila nek v enem okolju. Zdaj, jaz reč celovit ta predstavitev, ki je predeljana pa dana, ki se predstavlja, ampak vsi ti koleščki v uri, ki je taka, mora biti vedno nekdo, da ima en olje, ima tis kapalko, da to podmazuje. In če te kapalke, tega olja ni, potem se zapostavlja nič. Zaljavi in ta kolišče, te kolesje, preneha delati. Kulinari, gastronomsko kulinarično ponudbo so ime pa degle vema raznolikost, ki je super krasna. Ampak če bi zgolj samo na življivih, ki jih pridelujejo lokalni prebivalci, samo na tem obredelje, potem je ta izbor je pa zdaj bo zelo mehki lahko. Zaprav, da je treba širše že bilo uporabljati. Te procente se mi zdijo, da sklijo in na ta način, da uporabljamo čokolado in vanilijo in ne vem kaj še vse, ne, potem pride do večje kreativnosti, do večjega izbora jedi, kar ni nič narobe. Ne. Zdaj, to je samo v glavah, ne. Zdaj, jaz tu nisem za burger. Ne. Če pa jaz vem, da je ta burger iz bohinjske cike, ne. Pa da je česen, pa če bolj odrasel, pa meni mu vratu, ne. Je to tudi nekaj druga, ne. Tako da, fajn je bo to, da lepo smo malo slišali, da se na ta način več proda, da imajo lokalni prebivalci delo, pa da spoštujejo to letovišče, da to res zna, kaj imaš. Tako da to je edin pozitivna stvar, ne. Ker
jaz kot v osnovi kuhar, ne, iščem, pa želim imeti nekaj lokalnega dodatka. In če ta vertikalna veriga res funkcionira, pa da jaz nekaj bom kupil, ne, potem bomo imeli vsi koristi. Ne. Od kmeta, ki je oral, pa do vrhunske restauracije, ki to podaja, ali pa te domače obrti. Hvala lepa. Lahko podaram, je pa tudi zelo pomembna škod. Ja, tako je zgodba v samem izdelku. Tako da se bo vprašanje konkretno od te goste, ja, kaj da ne jaz, ali kaj imam čokolada, čokolada, pa nekaj. Ampak dejansko gre za to, kako te stvari povežeš, da dobiš nekaj bohinjskega. Ne? In na ta način so nastale praline z mohanto. To pa že je nekaj, kar bi človek rekel, wow, to pa je zanimivo iz lokalnega okolja, sem neko navezavo pa manj. In to je zelo pomembno, da se inovativnih, zdaj govorimo o inovativnih izdelkih, vezanih na lokalno okolje razbirajo. Rečemo pa naj gre za pohištvo, ki se inspirira v lokalni dediščini, pa naj gre za te sodobne izdelke od Lotriča, ki jih je speljal iz Gorjuških pip. Nekako se povezuje na lokalno okolje in zaradi tega lahko rečemo, da je lokalno. Ne moramo samo v preteklosti želeti pa delati tistega, kar so delali včasih, ker tudi včasih so posodabrali izdelke in pojeti, pa so se prilagajali trendom. Enako bomo nadaljevati danes, samo pač še vedno je pa treba ohraniti na tisto lokalno okolje. Ja, tudi znanje, pa tehnologija je ključno, da pomena, da se nekaj zelo. Ne samo materija. Če bi profesor Pogrebaj tukaj, bi rekel, pa treba je prepustiti tistim iz strokovnjaki, da naredijo tisto, kar ti ne znaš najbolje. To je običajno oblikovanje in celostno grafično podobanje. In tu se mi zdi, da včasih je res treba sodelovati in potem korak nazaj naprej, ker vsega res vsak sam dovede. In se dobro izkažejo tisti izdelki, ki sodelujejo, ki sodelujejo v svoji. Tukaj na Bledu imate en lep tak primer bohinjskega sira. Res pravim, da ste bohinjce prehiteli poleti, zaradi tega bohinjci, ne glede na to, kakšno dolgo tradicijo sirarstva imamo, dejansko še nismo uspeli svojega sira napakirati in prodajati v verjetno embalaž. In jaz mislim, da tudi to zelo dobro prodaja in da bi to bilo pač na bohinj zelo potrebno. Ampak imamo pač različno razvite ponudnike v vsakem območju, različne izzive v osnovi, naj mi pa nas pač ene stvari razvijamo, pa pa so ste pa druge, na kateri ste v bistvu šipki, pa jih treba ponuditi. Samo za vse stvari je potreben čas. Ne gre s konec. Ja, to je proces, ne? Pa sodelovanje in povezovanje. Da. Zaradi narave stvari je do danes ta delavnica tako narejena, kot večinoma predstavitev. Druga delavnica, ki bo 20. bo pa točno namenjena te izmenjave in tam bomo določili, da je tako delič gremo. Do katerega kaliba, do koliko se starili in tam bomo to vplivali. Mi ne vemo dobro za nekoliko. To moramo skupaj pokvali. Krati bom pa po to znamko Bled, Local Selection, ne bo samo vse kaj tukaj, ampak tudi tisto, kar bo Bled, povabil iz drugih krajev, ki jih bo prepoznal, da jih tukaj lahko to predstavlja. Na teh stvarih bomo delali. Vredno je pomembno, da ponudniki poveste, kdo so vaši dobavitelji. Na primer v Laškem imamo 4 občine v Lasu. Večina v Termano Laškem, Brimske terme, pa pride pridelkov iz Radeč, ki niso v tem Lasu. In čeprav je bil denar samo za ta Las, smo mi na tem imejo tudi širše, predvsem Radeče. Zato je tukaj zelo smiselno razmišljati vnaprej, biti pragmatičen in se ne zapreti nekih zadev. Vse nisi čisto zaprt, vse se da še nekaj graditi, ampak fajn je, da že v osnovi nastaviš dobro. Mislim, da može vidiš še pristeljenje. Ja, rečiš peta, da razmišlja šole. Šola je ena taka zgodba, no, ko lahko zagotovi, tukaj smo se malo slišali, jaz lahko zagotavljam v imenu šole, predavate, to študenti vse slišijo, ne, v času študija, tako na višji, kot na visoki šoli, ker smo vsi predavatelji tukaj. Ne. Na tem področju bomo gradili tudi v šolskem hotelu, ne, bomo seveda vključevali, bom rekel, da smo nam skoraj prve začetke nazaj, kaj bo. Na vse zadnje tudi poslovno darilo od šole bo verjetno mogli biti iz tega področja, seveda za medkom študenci, da bi naprej. Tukaj šolo vidim tudi kot raziskovalno pomoč študenti, seminarskim ali ekonomskim nakupi, ki se lahko vključujemo to zadnje. Ta del šolskega dela. Seveda, želimo si pa reči študentov tudi iz lokalnega okolja.
čutite en tak. Zakaj živi z turizmom in delata to, da je to bi še dobri zdravstvo? Pa malo tega uporabljamo. Hvala. Hvala. Bi še to kaj komentirati? Mogoče jaz vidno razdobljica prihajam, imamo ta projekt Kusi Radolce in temelji zgodba prav na povezovanje z lokalnimi ljudmi. Ampak naša največja težava, oziroma največja težava gostincev je celo leto zagotavljati za gostov vključen oziroma eno jed, ker ni pač teh sestavin. Čeprav se zdaj že povezujejo ne samo z lokalnimi, se pravno območje Julijskih Alp, pa tega še vedno ni dovolj. Tako da to je težava, mogoče ne, da ta pogovor, ampak za kakšne druge spodbude tudi kmetom ostaviti tem predelovalcem. Mislim, da eno je celo leto težko za čebeljiti, zato pa je fajn tihna sezone, ne? Absolutno. In tudi gostincem nekako pretvičati, da sezonsko se vedejo, ne? Mogoče je jako spodbjolar? Ja, nekaj primeri so dobri praksi so ti, ne? Da se druge gostinec, ali bi se tudi spodobnik, že januarja se dogovarja z kmetom. Ja, se tudi dobro, ja. In v tem primeru pride do dobro rezultatno. Kar tako, ko spide sezona, me je tudi pa ne želi, pa to pa to kulti, pa ne more dati. Se strinjam, ja, vse tega ne vidimo. Treba prej usediti, ne, če hočemo, da bomo kaj požemo. Mislim, da je res premalo teh ponudnikov, ker pač nimajo dobro spodbud in se zapirajo tega nekaj. Sploh jih ni več tega nekaj. Mogoče na območju Radovnice je ena, dve in od njih se pravi, vsi gostinci, pa od njih jemljajo in potem je drugi, da se ostalo. Zato so pa pomembno usposabljanja, spoznavanja, ne izobraževanja. To so tak know-how, kakšen način, kaj jim dobiti, ne, komunicirati. Seveda, mnogi kuharji bojo, da je treba nekaj pridelati, predvedati, da je nekaj pridelati. Je možno moram se meni živinske zadruge pred, pa tudi krstnik, teda največje kvotir, teda v bistvu. Največja skrb po vsega tega je res, kjer je biti kakšen pomembno. Ker kmetom se lotijo, Jankovnič težava dela zelo zapotrebanca, ki tako dobala pa veliko, veliko obisko v razlih inšpekcij. Po drugi strani pa rada problem količina, pa delovno silo. Ker vse delati eden se ne da. Da delaš po noč klobase, pa to po njim prodajaš, to ne gre. Zato smo v zadruh videli priložnost, da probamo nekaj proizvodov ponuditi skupno, zato ker imamo eno stršenje, imamo enega predelovalca, količine ne bojo omejene, ampak to mu mimo lahko nadvim za tiste stvari, kar pač ni kar zadruga odkupuje. Ne more se pa pričakovati, da bo zadruga enkrat podkupala korenje, če korenje tukaj ne moš pa delati konkurenčno. Mi na tem območju lahko predelamo konkurenčno praktično samo mleko. Že z mesom nismo konkurenčni na noben način in ne moš pričakovati, da bo turizem kupov še enkrat, pa trikrat dražje surovine, takrat mir dražje na trgu. Če gre to razlike 20-30%, bi še človek nekako pričakoval, da bo. Je pa recimo, zdaj po enemu letu dobro mu že lahko rečemo, da kar se tiče brezkega sira, se je blagovna znamka prijela, količine so, kakršne so, niso metno, recimo 25 ton sila, približno, ne. Sam je pa prodal darilno embalažo za 10 evrov, umet, fantastika, da lahko bi. Tako da, jaz verjamem, da če ima en 100 darilnih paketov na let, ti smo že prodali, da si te poček, imaš pa ti. Kar pa če trg pobere, mi smo si enkrat predstavljali, da bomo prodali mogoče 100 darilnih paketov čez 5 let, ampak jih ne bomo, na dan, na dan. Ampak jih ne bomo. Če jih bomo daj prodali 100, potem bomo mi lahko našim kmetom več za mleko plačali. Dokler jih pa ne bomo,
bodo pa stroški promocije, stroški razvoza, stroški degustacije. Vsega druga takšni, da verjetno ne bomo mogli kmetom te več plače za mleko, ker je drugače kot je. Proces pustimo sočasno. Jaz sem si zelo želela, da bi mi prodali vsaki dan več kot 100 darili. Čeprav po drugi strani, če bi prodali več kot 100, se povprašam, ali je mleko res odstupne. Mi imamo mleka, mi imamo mleko za 1000 sile na dan. Na dan. Zdaj ga prodelamo, predelamo, približamo, da se jih vzajemo. Ok, super. To moramo imeti. Posledek stanja mora biti, da vemo, kaj imamo in da potem lahko res dober odstotek računamo, kaj to pomeni. V ta namen bi tudi v nadaljevanju poslali vsem gradivom ponudnikov vprašanje, da bi lahko zapisali v bistvu, kaj gledate, koliko je tega, kje imate viške, kaj bi bilo torej lahko tisto, ki bi šlo na skupno mrežo, da potem tudi vemo, kaj bi lahko na prodajnih policah, če vidimo res v teh prodajnih polic, da bo enotna, ne vem, neke vrste potem franšiza, lahko tu, pa v Kilijo, pa v Dolini Soče, pa v Kranjski Gori, ne, moramo vidjeti, kaj smo pridelamo, da same znamo poče. In to bi potem tudi nadaljevanje vam poslali od njih ob eno vprašanje, da s to koordinatorca, da mi vemo v bistvu, kje se pa res moči. Vse veš na pred palca, ampak fajn pa je, če to ponudnik zapiše. Zvinjate? Hvala. Jaz bi se zaključal povabil še gospoda Galičiča, da pove, kako je povam prišel na svoje delo, na blejsko, oziroma skrbiti. Pa če lahko probamo, da vidimo, če to bo. Hvala lepa. Jaz sem Robert Galičič, predstavnik družinskega podjetja, ki slabih 30 let delamo v medicini, ne pa turizmu, ampak na nek način je situacija zadnjih par let predvsem zaveščena o tem, kakšne vire imamo v Sloveniji, od lesa in vode, pa potovanja po svetu so mi prišla do tega razmišljanja, da voda ni od nekod vse podano, ampak se premalo zavedamo, da ta voda je del našega življenja, našega vsega. In ko sem to, ko smo se odločili, da bomo skušali vodo kot tako na nek način lokalizirati, smo se postavili odnosno, prišli do nekega problema, kako sploh na kakšen način to vodo predstaviti, odnosno kje iskati vso to skupaj. In ko je bil prvi problem rešen, da moramo pač vodo kot tako nekako začeti pobujati in pa graditi ozaveščenost, da bomo našo okolico na nek način pustili čisto, da bojo naši rodovi za naprej imeli kaj dobrega pit, jih moramo zatim potem tudi ozaveščati, jih moramo o tem tudi poučevati. In razlog za to je voda, zato je blagovna znamka, da jo na njih način oživimo. Kje poiskati ime? Kako to obdobje te nosečnosti, te blejke prikazati, kot ste bi omenila in kot je danes zelo pomembno, da vsak produkt ima zgodbo. Sem pa šel s to idejo, predstavnikov Zavoda za turizem, predstavnici turističnega društva. Vanja, hvala lepa za pomoč, gospod Logar, hvala lepa za pomoč, za krepitev tega, kar sem njima takrat predstavil in sicer plejko. Da ne bi bilo ime vodi plejka. In vsak se bo vprašal, odkot ime. Veste, da vsako leto 25.12. je zgodba o potopljenem zvonu predstavljena širši javnosti. Ko sem jaz začel to legendo brati, sem odtak zašel do vdove in njene zgodovine, in njenega poslanstva, in njenega plemenitega dela. Verjetno vsi več nam poznate to zgodbo, zato ne bi to zgodbo razširil, ampak dolgo sem tukaj na dih in tako je nastala blejka. Blejka, katere povzeto ime je iz zgodbe o potopljenem zboru,
In to imamo tudi tukaj napisano v treh jezikih. Tako da nekako sledimo določeni stvari in določeni zvoki. Ko sem to bleko dobil v taki obliki, nekako pripravljeno, seveda je bilo tudi potrebno izoblikovati na nek način dizajn. In tega smo imeli na eni strani narejenega sami. In ob predstavitvi gospodu Rogu je rekel, ta stvar bi bila pa zanimiva tudi za Lovka Sreč. Vedel. In potem smo stopili v kontakt z nosilci tega dizajna, odnosno z razvijalci te blagovne znamke. In seveda ni zelo ni preprosto, da ti najdeš nek kompromis med tistim, kar local selection po vseh standardih, po vseh pravilih na nek način predstavlja in definira, kaj bi tudi ta je še v razvoju. In pa na koncu, tisti, ki kot veliko nas ponudnikov, ki imamo svoje zgodbe noter in ki smo nekako emocionalno vpeti v te stvari, vidimo samo tako naravnost, preveč naravnost. In res je to, da interaktivnost, sodelovanje skozi delavnice, skozi taka predavanja, to je tisto, kar skupaj vleče voz v pravo smer dvigovanja na nek način tega našega lokalnega turizma. In ko sem prišel do končne te podobe, tudi z dizajnerji, z dr. Pompetom, z gospodom Gatajevo, in ko smo najdel kompromis, sem rekel, je to nekaj tistega, kar pa verjetno je postavljeno tako, da vsak, ko bo to stvar pogledal, se bo Amerikan zamislil, pogledal in videl neko sočustvovanje ali pa neko prijazno, neko topljeno skozi to blagovno znamke. In dizajn te blagovne znamke je zdaj praktično tako, kot je. In iz tega zdaj izhaja samo še to, kako in na kakšen način stvari prezentirati. Ne bomo se trudili, ne vem, kako širše blagovno znamko širiti. Nej to pokaže v bistvu sam. Mi moramo narediti to kot sporočilo, kot nekaj, kar se mi zdi, da se vsak lahko poistoveti za to blagovno znamko kot zgodbo, ki ni samo enkrat letno predstavljena 25. decembra, ampak da je ta blagovna znamka, odnosno ta legenda, živi 365 dni. Zanimivo je bilo moje soočenje tudi, ko sem vodo predstavil tudi cerkvenim dostojanstvenikom. In so me vprašali, če sploh vem, kdo so vedlejke. In moram priznati, da moja lokalna zgodovina, ne seže toliko daleč, da bi poznal to zgodbo. To se pravi, ta blejka ima še neko dodatno težo v blejkah sami. Ne bom vas zdaj sprašal, to so bile blejke, ampak bom odgovoril. Blejke so bile pojevnice. Ženske, ki so 1813 pred begom francoske vojske preko kranske dežele se ostalo tukaj in Evropa imeti. Bleke so bile tiste, ki so to preprečili. In vse to je opisano v dramskem delu, ki ga je 1918 napisal Josip Debevc, teolog, prevajalec, dramatik, urednik. In to zgodbo tem blejkam po svetu kot simbol plemenitosti, borbe za lokalno dobrino, za tisto, kar so tukaj noter ustvarjali in niso predali nikomu drugemu. To se pravi, borili so se za tisto, kar so imeli. In še bolj se mi zdi ta zgodba močna in podprta, ne samo, da je to legenda nečesa, ampak je podprta tudi v zgodbi ljudi, odnosno žensk, ki so dejansko, zgodovinsko bile in so povečene v tem dramskem delu.
Žal do tega granskega dela nisem mogel zdaj prideti. V tem kratkem času je pa na voljo v Narodnem muzeju v knjižnici, kjer so shranjeni tudi vsa ta dramaturška dela slovenska, slovenskih odlov. Da bo to poslanstvo na nek način imelo še večjo težo pri tem, smo pri nas v podjetju rekli, da se bomo tudi družbeno odgovorno verili. Zaradi tega smo tudi povabili v sodelovanje in je včas tudi to, da lahko uradno povem, da je pristopila, da bo ambasadorka naše vode Milena Zupančič. In na ta način bomo skušali zdaj za Expo 2020 prihodnje leto tudi posneti en film, kratek film, predstavitveni film v Bledu, v vodi, v sodelovanju z novo odnosno za ustrezno ekipo, ki bo to stvar spela. Upam, da bo tudi občina Bled imela pri tem toliko posluha, da bomo to zgodbo res pripravili. Proven do nekega ustreznega nivoja, ker seveda za vse to je potrebno, so potrebna finančna sredstva. To je enostavna zadeva, vendar izziv je. In Expo 2020 prihodnji leto v Dubaju je namenjen dejansko osnovna tema je voda. In jaz mislim, da je tukaj ena lepa priložnost, da bo Bled kot tak tudi za vso to imago paradis in vsem, kar tukaj imamo trživeti, najbolje poznam, je bil še eno dodatno možnost promocije na takšen način. Seveda, ker ne gre zdaj samo za en del te zgodbe, smo morali tudi nekaj drugače narediti na določene okuse. Naredili smo okus z okusom konoplje, to se pravi samo določen ekstrakt po naravni poti. Narejen in zmešan na ta način, da ni nobenih sladil in tako naprej. Tako da smo v bistvu v taki obliki naredili, kjer je pa vnos v neku samo ena plačka. In imamo tudi svojo mineralno vodo. Mineralna voda mi je bila pa izziv samo zaradi tega, čisto nič drugega, da se nekam poigramo in da vidimo, kaj in kako lahko na nek način pariramo veliki igralci. Namreč dejstvo je, da če se danes nekam izrejati v slovenskem prostoru, vode nimamo več slovenske. Več ali manj je vse od Unije na Laško, kaj nekaj načis, Coca-Cola, in pa radnici, odnosno radinska rečička. Kar pomeni, da v tem kontekstu želimo k tej blagovni znamki pač ponuditi eno ustrezno rešitev. Naslednji korak, ki nam je v izziv, so tudi lastne nepovratne steklenice. Z blagovno znamko, z emblemom, kot ga imamo trenutno samo na kozarcih, ki nam ga dela steklarna Hrastnik, veste, da steklarna Hrastnik dela najčistejše steklo v Evropi. Izjivno mi je, da bomo to pakirali v najčistejšo steklenico v Evropi. Jaz mislim, da je tukaj ena zgodba, ki je popolna. Tako da ob zaključku se pravimo, spavavamo okušno ob ostalih dobrotah, ki nam se bojo. Hvala lepa za enkrat. Pa povabim na poskušno vode, kumor pa ne bomo zadosti, tiste imamo pa še že. Hvala lepa vsem.